Mislim, da sva. Kakšna je to tablica? iPad. Sam imam čez tale. Je kar tak močen ovitek. Ja, Lahko pade iz tako ja, šestega nadstropja. military grade, ja. Veš kaj, tole je fajn, ker mi je takole, ali zadelati ga okoli obrnem, pa mi pol takole stoji, če vam zadelati. A to je pro? Ta velik? Ne, ni. Aha, kaj smo ta veliki? Ja. On je eno manjši, ampak jaz imam zelo rad te miselne vzorce. Aha. Kad delam, imam pol te, ko imaš, kaj preveč ne moš loviti več. Ne. Ja, pa si tudi za jajom pol, kaj ustvarjaš vzorce, pa... Bolj za navdih, ne za izvedbo. Aha. Pri nas je tako, da pač more podatek štimati, ne sam približen, mora biti točen. In zdaj, ko sem delal, recimo, sem probal, ne, in je bilo približen, ne. Ja. Oga pač še malo, ne, se mu poveš, pa to pa je pol boljš, tako da jaz sem bolj uporabil za, kako ne rečem, za navdih ali pa tako, da veš, ko imaš v bistvu, ne, da dam primer, recimo, kaj se imaš, recimo intenzivnost digitalizacije po različnih sektorjih, ne, in imaš pol to v Excelu pride 113 zavihkov, ne. In iz tega recimo, to je, ne moš, ne. Tako sem mu rekel, da mi te prvo, ne, če je kaj zanimivega, ne, pa se pol ni bilo, ne vem koga, to bi tak naredil, kar je pol, ampak za take stvari, ne. Kot neko pomoč, ki jo treba pol preveriti. Tako je, pa v bistvu več ali manj ali naredijo, se pravi, jaz ne programiram, pa kolegi naredijo pač Python pa sprogramirajo, ali pa pač jaz naredim na roke, ne. Ampak v resnici je fascinantno, kaj v bistvu podatki sami omogočajo, če samo brez kakršnekoli velike znanosti, ne, pogledaš, kaj, že to, če bi ljudje samo podatke pogledali, bi imeli bistveno manj težav, ne. Res prav tak, kako rečem, disciplina ali pa kakovost, da bi vsaj ta zgoren sloj, ne, opinion makerjev, ne, da bi se potrudil pa vsaj kakšno stvar šel pogledati, pa ne samo repostov, ne, bi bilo veliko lažje. Ja, jaz vidim zdaj v podjetju, ne, ko se upreš na podatke, pa pomiri v bistvu celo sobo, ne. Ja, zato ker smo nekako dobro se v resnico usest, ne. Če pa nisi v resnici, ne, je pa tako vse nekako vsak svoje mnenje, ne. Ja, bolj po občutku, ne, in bolj nismo čisto sigurni, delamo napako, kera je prava akcija. Ja. In v družbi, sploh v takih velikih sistemih, v katerih si ti, kjer akcija pomeni res velik efekt ima lahko, ne. Ja. To so lahko, kaj bomo naslednjih 5 let delali, kaj bomo naslednjih 10 let delali. In tukaj po feelingu, ne, je lahko hitra katastrofa. Ja, tako. In ta feeling je v bistvu, to sem pa opazil že, ne, ker sem bil na ministrstvu, ne. Ljudje, a veš, ta feeling se razvije medtem, ko si ti mlajši, ne. In ga neseš s sabo, ta instinkt neseš s sabo, to se ne spreminja. In zaradi tega recimo odločevalci, ne, ki so zdaj okoli 60, ne, imajo instinkt, ki je bil iz ene drugega časa, ne, kar je okej, normalno, vedno je tako bilo in vedno tako bo. Ampak v tej situaciji, ko se moraš prilagajati, je pa ta instinkt lahko problem, ker se je kontekst spremenil, ne. In to vidim, da je, ker na koncu pa vsi delujemo, ne, ta pomen instinkta, pa nikoli ne smemo podcenjevati, psihologija in to se pa naučil, ne. Ja. Podatki so referenca, ki v bistvu odpirajo oči, ampak čisto zadnja odločitev mora biti pa še zmer sprejeta s srcem, ne. Tako da vsaj pri teh, no, kako rečem, pri tej generaciji govorim, ne. Ali sem pravi, koliko vas je zdaj v Astri? Vse skupaj 70. 70? Ja. Bravo. To je po celem svetu. Ja, sej. Tukaj v Sloveniji je neka core ekipa okrog 20. Ampak ja, ker je treba menedžirati toliko državo, ne, je treba lokalce imeti tam, ne. Ja. Sploh z našim pristopom, ampak ja, mislim, to raste, ne vem, Ne, se spremljam. 20% na mesec. A ja, Spremljam sem. Aha, kje pa sva recimo povezana, kako spremljaš? Zanima me, kako vidiš naša sporočila ali pa informacije o Astri. Čistko me zanima. Pač te, ki ste ta glavni, vas imam itak preko LinkedIna, LinkedIn. Da vem, kaj LinkedIn mi je glavna Ja. poslovna mreža, preko, pa ne sam za ta primer, ne, ampak tudi preko ostalih. Imam zelo veliko pač teh raznih, ne samo direktorjev, ampak tudi recimo direktorjev razvoja, ne, in tako naprej. In preko tega vidim
kaj se v podjetjih dogaja, ohranjam stik, pa tudi o čem oni razmišljajo. In to mi je pol v bistvu, ki jih srečam, pol kakšna stvar. Ne. In to mi je izjemno pomembno. Ne. To je en vidik, drug vidik je pa, da se malo ukvarjamo s tem. Pač ena izmed stvari, ki jih zelo izpostavljamo, je pomen reforme izobraževalnega sistema. Tako da z tega vidika pač smo ta vaš primer tudi sem ga uporabil, ki je dvakrat, ne, v smislu malo, ne samo, da je to potencialna korist za učence, ne, pa državo še zraven lahko posel delamo, ne, kaj češ lepšega. Ne. A mi poveš več o tem reformi šolskega sistema? Lahko mogoče s tem začneva. O čem razmišljaš, kaj bi se moglo zgoditi? A pa o čem razmišljate? Ja, mi smo v bistvu tle precej bijemo plat zvona, ker podatki so precej zaskrbljujoči. Ne v smislu tega, kakšna je stanje človeških virov v tem trenutku. Ne. Mi skozi izpostavljamo, in to je res, da so človeški viri primerjalna prednost Slovenije. Tako z vidika pritegovanja investicij, ne, da smo sposobni stvari speljati, da imamo diferencirano, da znamo narediti, da smo zanesljivi. To so vse stvari, ki nam govorijo prid in so zelo pomembne. Ne. Samo, ko gre za izobraževalni sistem, je pa treba gledati, kaj bo, kam gre trg dela in gospodarstvo in sploh družba v naslednjih 15 letih. Ne. In tle pač ta literatura, bodisi če se gleda menedžersko, ne, kaj oni ocenjujejo, kjer stvari gre gor, pa tudi, tudi kmeček, če človek pomisli, ne, če ti pač algoritmi vedno več prevzemajo teh stvari, ki so ne samo, kar je fascinantno, ne samo to, kar so standardizirani procesi, ne, na podlagi preteklih algoritmov, ne. Zdaj sicer gre to, je s tem generativno itak preskočili na naslednjo raven, ne, to, kar je v bistvu razmišljanje. Zdaj celo, ne, so zdaj paperi, ki kažejo, kako ta na strani ustvarjalnosti, kreativnosti v bistvu prebijajo tudi tle. Tako da v bistvu to bo to je pač neka nova, jaz pač vidim, to ni omogočitvena tehnologija, se reče, ne, ampak to je revolucija v smislu tega, kako počnemo vse stvari. Zdaj, če tle pa treba bolj malo tenkočitno, ne. Mi smo še pred 2 leti, ne vsi, kako je programiranje, pa tako naprej, ne, in to je ravno segment, ki je zdaj recimo najbolj udarjen. Če pa pogledaš zdaj recimo perspektivo 5, 10, 15 let, ne, pa v bistvu je zelo logično, da bodo prišle te, še posebej to, kar so človeške inherentne lastnosti, ne, da imaš, se pravi, razmišljanje izven okvirov, ne, občutek za to, kaj od teh možnosti, ki ti jih bomo kdorkoli že, ne, ali samo tehnologija, ali tehnologija s človekom pripravlja, na koncu bo v bistvu vseeno nek občutek, ne, kaj je tisto, kar bo delovalo. In tretja stvar je to, da na koncu ljudje, vendarle je treba ljudje motivirati, je treba ljudje aktivirati, to bo pa na koncu še zmeraj delal človek, ne. In to so vse stvari, ki pa smo poskušali zdaj nekako speljati, kako nečem, poenostaviti, kaj so tiste ključne veščine, ki bodo, se pravi, primerjalno glede za nazaj, bistveno pridobile na pomenu, ne. In to je v bistvu ta prilagodljivost, ne, okretnost, sposobnost učiti se, ustvarjalnost, ne, razmišljanje izven okvirov in predpogoj tega, da si v bistvu digitalno pač pismen, ne. No, in če skozi te 3 ključne dimenzije pogledamo, kako uspešni so naši učenci oziroma dijaki, pademo na celi črti, ne. Se pravi, kako radi se naši dijaki učijo, smo zadnji med anketiranimi državami, to je OECD delo 2 leti nazaj, zadnji. Sprav nimajo radi šole, odpor imajo do tega procesa, ne, verjetno. Ja, jaz sem treba biti zelo previden, naši otroci so krasni, ne. Sistem imamo tak, da v bistvu oni se nočejo učiti. In v bistvu to motivacijo, ne, ali imate radi zahtevne projekte, čisto lezemo dol, ne. Zaradi tega, ker je pač sistem postavljen na eno drugo strukturo, gospodarsko in družbeno. In to je tisto, ne, začela sva, zakaj to, ki izpostavljamo to zgodbo, bijemo plat zvona, zaradi tega, ker je to ključno, ne. Pri ustvarjalnosti, ne, je bil pač prav tema je bila ustvarjalnost v tej analizi, ki jo dela OECD, in po tem indeksu smo pač daleč zadaj, ne. In tukaj se vidi, da ne razumemo, da je treba, da se teh novih, torej, da je treba sistem narediti, prilagoditi novi generaciji, ki so pač drugačne, da nove tehnologije jim omogočajo stvari, o katerih smo mi niti sanjati nismo mogli, ne, in da je treba temu, če bo sistem vztrajal na svojem, te škarje se odpirajo med tem, kaj učenci in dijaki vidijo in
da bi lahko, ne, in tem, kaj jim dejansko ponudijo. Ne. In to za njih, jaz sem se enkrat pohecel, ne, pač oni, ki grejo v šolo, imajo občutek, da grejo v muzej, ne, ne da grejo da bo nekdo, ki je pred njimi pač učil. In zato pač so, ne, pa še ena stvar, no, da izpostavim, ki se mi zdi pomemben. Mi smo zdaj v družbi, kjer je ta razlike med posamezniki so se bistveno povečale, ne? Oziroma kontekst omogoča, da se te bistveno bolj razvijajo. In to je lahko gledati, pač eni so do tega zadržani, ampak jaz to predvsem izpostavljam ta pozitiven vidik tega, ker družba pač mora imeti resnične profile ljudi, ne? Eni bodo mogli še smer, ne vem, koše za smeti odnašati, drugi, pač mi moramo, ne? In jaz sem dostikrat malo previden, ko se govori, ne, cela ta zgodba je zato, da bomo mi bolj spodbujali razvoj talentov. Ne. Po logiki talentov je 5%, ne, in na te se bomo zdaj fokusirali. Ne. In kar bi jaz rad izpostavil je, oziroma kar poskušamo opozoriti skozi, ne, da ta reforma ni v tem, da se bomo zdaj samo zgolj omogočili teh 5%, da bodo pač ne, še bistveno bolj realizirali svoje potenciale. Pač pa gre za to, da mi v bistvu preko tega moramo narediti sistem, ki bi omogočil, da bo ta sistem prilagodljiv in bo omogočal vsakmu posamezniku in še posebej mladim, da bo pač svoje potenciale, kjerkoli že te so, razvil. Ne. In zdaj pika na i, ne, kje se te zdaj stvari povežejo, ne, ravno te nove tehnologije ti to v bistveno večji meri omogočajo. Ne. Ta oklepanje, jaz se zelo rad uporabljam to besedo, oklepanje tega, kar imamo, da branimo te sisteme. To je edini recept, kjer pač zagotovo ne moramo zmagati. Ne. In zato pač tako opozarjamo ali pa se trudimo ta sporočila pač senzibilizirati družbo, no, da so spremembe in reforme, in še posebej izobraževalnega sistema, nujne in za nas dobre in koristne. Ja, koliko so močne te sile, ki želijo obdržati status quo, ker jaz se veliko dotikam zgodovine, a ne? Pa me to zanima in vedno so te veliki prelomi pa velike revolucije, je obstoječi sistem ali pa obstoječi centri moči niso želeli sprememb, seveda, ne. In zdaj vsak, ki pride, a ne, v nek sistem, recimo šolski, dava primer zdaj, in želi spremeniti to, obstaja neki interesi, ki ne želijo sprememb, a ne. In koliko so močne te sile v Sloveniji? To pa zato sprašujem, včeraj je bil tukaj, je sedel Uroš Ocepek. In on je ful kritičen, ne, do našega sistema in sistem je kritičen do njega, kar je prav, a ne. Imajo nek ples, a ne. Yeah. Ampak on je en tak posameznik, ki bi ga res mogel opolnomočiti, ker jaz nisem strokovnjak na tem področju, ampak to, kar on govori, pa s tem zanosom, pa ljubeznijo, ko on tretira učiteljski poklic, pa proces učenja, proces razvijanja potencialov, a ne, kot sva rekla, njega bi mogli poslušati, a ne. In se ga ne posluša dovolj, ne. Včasih dobi kakšno nagrado v tujini in potem se ga malo posluša, a ne. Ampak te sistemi, ki bi ga pa mogli poslušati, centri moči, ga pa ne, in jaz mislim, da vem, zakaj ne. In to je ta prvi moj nastavek, a ne. Želijo obdržati status quo. Ja, ampak po mojem je ključno vprašanje, zakaj želijo poskušati ohraniti status quo. Ker ima nekaj od tega. Mislim, da ne. Mislim, da ne. To se mi zdi pomembno, ker v bistvu situacija ni, pri nas je zdaj zelo popularen, ne, da je pač vse korupcija, pa vsi ne vsi neki dobivajo neke rente, pa tako naprej. Jaz to moram reči, ne verjamem, pa imam veliko stika tudi z pač velikimi igralci, ne. Vsi ne, sej verjetno se vsi strinjamo, da vsi ne. Ne, jaz mislim, da je tega, nekateri pa ja, to pa lahko rečeva. Verjetno. Mislim, da nič ne odstopamo glede na stopnjo razvitosti, kjer smo, predstavljamo pa v javnem diskurzu, kot da izrazito izstopamo. Razumem. In to se mi zdi problem, zaradi tega, ker to začenja vplivati na vzorce obnašanja in še posebej to, kar prihajam zdaj, odločanja. Ker če je percepcija, da itak vsi kradejo, pa itak vse brez veze in je treba itak vse pelati drugače. To se lahko še vrneva, no? Ker ta zgodba se mi zdi, mislim, je kako rečem, malo tragikomična, recimo, kako neke narative
prevzamemo, ali pa kakšne kvantitativne ocene, iz katerih pa res naredimo pač nacionalno zgodbo. Ja, razumem. Ja. Če grem nazaj, zakaj ne? Zaradi tega, ker torej, mi kot narod, primerjalno, če se pogleda, smo Slovenci bolj zadržani do sprememb. To tudi psihološko, to omenjamo. Tudi, ko smo zdaj gledali to kakovost življenja, ta subjektivna percepcija, mi smo, se pravi, kljub temu, da se pravi, na vprašanje, koliko smo zadovoljni z življenjem, smo pač zvezdniški, smo pač drugi v Evropi. Kdo je pa prvi? Danci. Okay. Še za 2% točki je delež tistih, ki so zadovoljni nad nami. Ampak hočem reči, to so odstotki, ki se grejo že proti 100. A to je tako, kako ste zadovoljni z življenjem, vprašanje od 1 do 10? Točno to. Okay. To v splošnem, kako ocenjene. Okay. In poste zelo nezadovoljni. Hkrati smo pa se meri tudi en drug indeks, meri kakšna je splošna naravnanost, čustvena naravnanost. Koliko se smejite, ta pozitivna naravnanost pa negativna naravnanost, tako ločena kazalnika. In po tej pozitivni naravnanosti smo 21. v Evropski uniji, po negativni pa 7. Se pravi, tam, to, kar je percepcija, je pa tudi hkrati res. In zdaj, mi smo, nismo neke velike drame iz tega naredili, ampak smo pa poskušali nekako te kocke poskušati razumeti ali pa jih povezati. Ker mislimo, da ni sicer, se pravi, ni neke raziskave ali pa da bi z nekimi dodatnimi številkami to poskrpil bolj kot tezo, dobesedno smo tudi tako tekst napisan v samem poročilu o razvoju. Namreč stopna zaupanja je v državne institucije je neverjetno nizka. In ko rečem neverjetno nizka, se pravi, v vseh državah je v državne institucije nižja, govorim za evropske države, nižja kot recimo za izobraževalni sistem ali pa zdravstvo in to ne. Ampak mi smo še se pravi, in stopna zaupanja v vodilnih inovatorkah seveda višja kot v višegrajskih državah, naprimer. Ampak pri nas je pa še en razred nižja v te državne institucije, kot je v višegrajskih državah. Še posebej, naprimer, v politične stranke. In zdaj, če poskušava to zgodbo povezati, ljudje enostavno, če ne zaupajo, ne verjamejo. Ne verjamejo pa komu? Ne verjamejo tistim, ki odločajo o njihovi prihodnosti. Ja. In če ti njim ne verjameš, kako boš ti pripravljen nas, že tako si zadržan do sprememb, ker smo nikoli nismo bili veliki, smo bili, sicer nisem toliko močna zgodovina, ampak če pogledaš zgodovinsko, nismo bili tle zdaj neki, nismo bili neki velikih držav, pa veliki vojskovodje, pa tako naprej. Z tega vidika je logično, da smo bili bolj zadržani, ker kdorkoli je tle men prišel, ponovadi je bilo slabše. Kakšna izjema je bila, ampak pravilo je bilo pa unkaj prišel, je bilo pol še hujše. Vsaj prehodno, Tako da z tega vidika naš DNK gotov je do tega logično, da smo pač bolj zadržani. Ampak če zdaj to nadgradiva s tem, da ne zaupamo unim, ki odločajo, kako je pol lahko realno pričakuješ, da bodo ljudje pripravljeni ali pa odprti do tega, da gremo v spremembe, kaj šele, da gremo samozavestno ali pa ambiciozno v spremembe. Zdaj grem pa nazaj, Zdaj smo bila zelo to je zdaj zelo, kako rečem, strateška raven, na katero mislim, da je prav, da se jo zavemo, ker bolj, ko jo bomo zavestili, lažje se bomo verjetno tudi nekaj glede tega naredili. Konkretno na ravni izobraževalnega sistema pa mislim, jaz mislim, da ni nekih, kako rečem, zlonamernih silnic, da je nekdo, da ima kdo od tega profit, da je kdo karkoli. Mislim, da gre za enostavno popolnoma kako rečem, tenzijo med konzervativnimi in progresivnimi silami, popolnoma identično kot opažam povsod. V podjetjih imajo natančno isto zgodbo. Imate v podjetjih pač skupine ljudi, ki se zelo trudijo, dajmo, in drugi, ki bremzajo. In ti v bistvu, to recimo je tudi z vidika razvojne politike države pomembno, ker dostikrat se gleda sam, vsi oni imajo pa itak denar. Ne gre za to, treba razumeti dinamiko, kako pride do odločitev, zato da v bistvu včasih ne gre za denar kot denar, gre za to, da v bistvu preko tega ti spodbudiš spremembo znotraj same organizacije. No in isto mislim, da je pri tem sistemu izobraževanja, prej ste omenil gospoda Odsepka, imamo
mislim, vsi te sistemi, ne, pa ne sami izobraževalni, tudi zdravstveni, delujejo zato, ker imamo dovoljšno mero ljudi, ki so pri delu s srcem. Ja. Če ne bi se vsi ti sistemi pač ustavili. Ne. In jaz sem zdaj v zadnje pol leta imel priložnost pač na par dogodkih biti, kjer so bili ravnatelji, ne, in tako, če bi sklepal po recimo lesku v očeh, ko sem predstavljal te številke in tako naprej, sem optimist. Ne. Tako, kot sva rekla, ne, pač je del ljudi, ali pa učiteljev, ki se po mojem tega tudi upravičeno, bom rekel, bojijo, ker to je za njih zahtevno. Ne. Še bolj, če si starejši učitelj, tole pač gotovo ni enostaven. Otroci, je pa tako, ne, to tisto, kar bi temu segmentu učiteljem rekel, ne, je, da je jaz to imenujem odpiranje škarij med pričakovanjem učencem in tega, kar oni znotraj tega sistema lahko ponudijo. In ta generacija, ki zdaj praktično šele prehaja v srednjo šolo, to je v bistvu zdaj prva generacija, ki je popolnoma digitalizirana. Ne. Ja. V prejšnje malo, ne, pa tudi ti naši otroci so vsem manj digitalizirani kot otroci v kakšnih drugih državah, ne, tega se tudi ne zavedamo. Ampak ta val, te škarje se tudi generacijsko izrazito odpirajo. Ne, in z tega vidika jaz opozarjam, da pač tudi za tiste, ki bi verjeli v smiselnost konzervativnega pristopa, enostavno ne bo šlo. Ker bo ta pritisk s strani povpraševanja, če hočete, s strani dijakov, učencev, bo tako močen, da bo nemogoče postalo, da bo v bistvu za učitelje, če bomo se ostali v tem sistemu, bo postalo nemogoče biti učitelj. In to se kaže. Mi imamo po anketi OECD-ja je delež učiteljev, ki v naslednjih 5 letih namerava zamenjati službo, izjemno visok. Ne zaradi tega, ker grejo ker se bodo upokojili, pač pa zato, ker je težko. Ne. To se vidi v podatkih. Ne. Se pravi, od vseh, ki to nameravajo, jih je 2/3 tistih, ki nameravajo zapustiti učiteljski poklic. Ne. 1/3 je takih, ki zaradi upokojevanja, 2/3 pa zaradi, ne vemo zakaj, ampak vemo pa, da jih je zelo veliko. Čez 20%. In to je pač znak, ne, kako rečem, to nama lepo podkrepi to tezo prej, škarje se odpirajo, ne, ta sistem je treba nujno spremeniti. Zdaj pa, zakaj ga je težko realizirati? Zato, ker je pač, in tukaj mislim pa, da je treba pa zdaj, v tej smeri je treba pa tudi se potem zastaviti pristop. Ne. Ali pa, bom rekel, tudi spremeniti pristop, kako se mi lotevamo sistema izobraževanja. Pri nas je tako, da imamo dobesedno pravilnik skoraj o tem, ne, kje lahko ali ne sme stati roža, koliko mora biti visoka. Ne. To ne, vse z dobrimi nameni, ne, zaradi varnosti, zaradi tega, da bodo vsi, ne, ta logika, ne, vsi morajo biti na vlaku in tako naprej. Sprav, to bo vse tlakovano z dobrimi nameni. Vendar je pa zdaj v tej situaciji, v kateri smo zdaj, ko imaš te nove tehnologije, ko veš, da imaš izrazito različne tudi sposobnosti na različnih šolah, če se ti še vedno oklepaš logike, da boš imel eno pravilo za vsakega, ki je regulirano do zadnje, to pomeni, da bo cel sistem napredoval tako hitro, kolikor je sposoben napredovati najpočasnejši. In to ne gre. Ne. Mi vemo, da v bistvu, ne, ali pa si predstavljam, ne, mi ne moramo sejati neke polne digitalizacije od danes na jutri, na sistemski ravni. To pa ne pomeni, da ni cel kup šol, ki so pa tega sposobne. Iz takih ali drugačnih razlogov. Morda zato, ker imajo tam okrog njih veliko dobrih podjetij, pa imajo zelo dobre odnose, pa bodo se morda povezali, pa bodo kakšno stvar lahko reči. Hočem reči, mi ne, s to uravnilovko ali pa ne, pretirano regulacijo, mislim, da si res pač je slaba popotnica. Ne. Del zgodbe, ki je pa učiteljem, to, kar sem zdaj govoril učiteljem, ni to nujno blizu. Ta drug del pa mislim, da jim bo precej bolj. Ne. Posledica tega, da imamo vse zregulirano, je tudi ta, da je avtonomija učitelja izjemno nizka, ne, in zaradi tega je pač takih ljudi, takih učiteljev, ki so sposobni narediti presežek sistemu navkljub, premalo oziroma bistveno manj, kot bi jih lahko imeli glede na sposobnosti na učiteljski strani. In to je pa tisto, tudi smo v poročilu razvoja pokazali, da je pač, ko gre za avtonomijo učitelja, smo zelo zadaj. Če pogledate graf, smo pač zelo na desni strani. In v tej spregi deregulacije
povečanja avtonomije šol. Jaz recimo ne vem, zakaj se moramo, pa se pogovarjamo na PZ-jih, pa ne vem, pa vse se pogovarjajo neki super duper ekspertne gremiji odločajo o tem, pod kakšnimi pogoji bo nekdo vstopil na oblikovalsko šolo. Poslušajte. Za mene najsrednja oblikovalska šola se sama ve, kjeri so tisti osnovnošolci, iz katerih bodo lahko največ naredili. Pustimo in to bo cel kup. In če razbremenimo ta prehod, ga pustimo, da bodo šole presojale same, naprimer srednje šole, da bodo same presojale, to se nam cela ta zgodba z ocenami razbremeni. Zdaj, v bistvu od 7. razreda naprej so ne samo učenci in starši, učitelji, vsi se sam še s temi točkami pa se števajo, pa slušajte, pa se to ne pelje nikamor. Pelje točno stran od tistega, kjer sva začela. Razmišljanje izven okvirov, drugače. Kje je zdaj tisti, če vsi ostali delajo to, bom šel jaz drugače. To je treba nagraditi, ne kaznovati. Skozi ta sistem, ko na koncu moraš točkovati, pa vse mora biti preverjeno, pa vse mora biti skladno s pravilnikom, če pa ni, pa pride odvetnik, je pač pot, kjer točno jih pelješ v nasprotni smeri, kot bi mogel. In zaradi tega, se pravim, jaz na koncu verjetno je reforma izobraževalnega sistema en trših orehov, zaradi tega, ker se ga pač je tako kot nogomet, kjer vsi pač vemo o tem vse. In to je morda tudi en izmed razlogov, da smo malo bolj, kako naj rečem, bili plat zvona, v smislu, da je to verjetno en izmed področji, kjer bi veljalo se lotiti. To ni samo vprašanje vlade, to je vprašanje družbe in tako bi se ga verjetno mogli tudi politično lotiti. Ne tako, da bo zdaj nek minister se pač samo reforme lotil, ker moramo v osnovi razumeti, da tisto, karkoli bomo nastavili, mora biti nastavljeno tako, da bo držalo naslednjih 15 let. Ne glede na, torej, po logiki, po pristopu, seveda se sistem mora biti prilagodil pa to. Ampak to pa zahteva, da pač dosežemo glede smeri, v katero gremo, pač konsens, ki gre preko pač političnega spektra pola, kako hočeva reči. To je po moje klasična zgodba, mogoče celo biblijska zgodba, v bistvu plesa dveh sil. Eno je red, eno je kaos, eno je prosti trg, eno so okviri pa regulacija, ki sva jo omenila. Glih pred parimi meseci sem prebral knjigo Breakneck, to je neka zelo je zdaj popularna v Ameriki, ker primerja kitajsko pa ameriško družbo, oziroma kitajsko pa bolj zahodno družbo, ker v Evropi smo mogoče še bolj ekstremno upravljani strani pravnikov, birokratov, pravila se pišejo, poročila se pišejo, analizira se, medtem ko pisatelj argumentira kitajski pristop kot inženirski pristop. Tudi v njihovi politiki niso pravniki, ampak so inženirji. Tudi Xi Jinping je, mislim, da kemika, po izobrazbi. In v bistvu ta mentaliteta tega reševanja problemov skozi inženirski pristop, medtem ko mi izrazito v Evropi imamo pravniški način reševanja problemov, vidimo problem, te banane so take pa take, rabimo več pravil. Vidimo problem v šolstvu, rabimo več okvirjev, definirati moramo ta lonček, tako kot si rekel. Tako bomo znižali tveganje za slabe outcome. In tako, malo sem želel s tabo govoriti tudi o tem evropskem pristopu, pa vseh težavah, ki jih imamo mi zdaj, zaradi mogoče tazga načina gledanja na svet, ki je bil zelo uporaben čez zgodovino. Institucije, okviri, pravila so nas pripeljala do sem in tukaj je dobro biti. Ampak včasih je treba to malo sprostiti, da se malo kaosa ustvari, sploh zaradi te kreativnosti. Veš, kljub temu, da ne kontriram tezi, je pa mislim, da treba biti zelo previden glede tega, kaj iz nje sledi. Predvsem zato, ker tega najprej ne to rečem. Sliši se zelo fajn, ampak tudi Kitajska gre vedno bolj, kako rečem, z recimo meritokracijo, kako so se oni tega pač lotili, lahko to rečeš. Za mene ni bistveno, a se lotiš pravniško ali pa inženirsko, ampak ko ti enkrat začneš recimo
na pomembne položaje postavljati ljudi, ki so ustrezno usposobljeni, ne, to je bistvo. Ne. Zdaj, to narediš na pravniški ali inženirski način, bistvo je, da daješ usposobljene ljudi na pomembne pozicije. Ne. Ja. In to se mi zdi, da moramo, ne, zdaj, zakaj to pravim? Zaradi tega, ker govoril si o zahodnem in še posebej, za ta zahodni sistem moš vedeti, da tudi pravno ima dve tradicije, ne, anglosaksonska, ne, in pač ta kontinentalna, ne, kjer imamo pač temeljimo na pravilnikih. Zdaj, tega ne bomo spremenili, je za mene izhodišče, in tisto, kar se mi zdi pomembno razumeti, je, da so različne države, ki v kateremkoli izmed teh sistemov delujejo, se pravi, so bistveno bolj ali manj agilne, imenujeva, prilagodljive. Ne. In tle vzamem zdaj recimo Švedsko. Ne. Tudi kar se tiče kapitalskega trga, kar se tiče, ne, vse te stvari, se pravi, podjetniška iniciativa, spodbujanje inovacij, ne, unicorni in tako naprej, ne, to recimo so Švedi navkljub evropskemu kontekstu pa tradiciji so kar lepo, krasno sestavili. Ne, da je perfekcija, ampak ne. V primerjavi s čim, ne? Ker zdaj, če govorimo o unicornih, ne? Pa o startupih, Ja. pa lahko vzemamo Švedsko, mislim, da je Spotify mava, ampak vzemamo Evropo, pa vzemamo Ameriko, pa vzemamo Kitajsko. Mislim, da tukaj mi ful... Ne, ravno to hočem reči. Greva zdaj znotraj Evrope pogledati in če pogledaš per capita, koliko recimo si ustvaril, ko že slovenska beseda za unicorn, se zdaj se skozi. Samorogov, ne. Samorogov, potem Švedska per capita, mislim, da je izjemno visok. Ne. Mislim, v primerjavi z Evropo. Okay. V primerjavi z Ameriko. Ok. V tem hočem reči, ne. In to je ta nevarnost tega, da mi znotraj Evrope upovprečimo in iz tega delamo zgodbo. Ne. V resnici ti zdaj, če greva gledati, ne, tam, kjer imajo te vrhunske ekosisteme, ne vem, Nizozemci, Flamci, ne, ta londonski zgodba, tudi to, kar imaš okoli Pariza, pol Švedi pa tako naprej, to deluje. In iz tega, in zaradi tega se jaz zelo bojim, ker pač, ko rečeš v povprečju Evropa, ne, daš skupaj, ne vem, Ciprs, pa Kreto, pa nas tlele, ne, skupaj z Londonom, pa ne, ovlujem, če hočeš. Jaz se Ameriko dam tudi skupaj. Ja, drži. Recimo, mi imamo več prebivalcev kot Amerika, ne, Evropa. Ja, drži. Ampak primerjava recimo lahko celoto s celoto. Ja. Mislim, to je neprimerljivo, kakšna podjetja iz tam izhajajo. Ne? Drži. Pač, mislim, kar se tiče kapitalskih trgov, ne, tukaj pač ima Evropa gotovo domačo nalogo pred sabo, ki jo bo mogla pač opraviti. Se v tem lahko naprej govorimo. Moramo pa vedeti, da ne, Amerika ni, pač ti kapitalski trgi so pač podkrepljeni za močjo dolarja, ne, in to je pač prednost, ki je težko, torej, edini, ki je lahko pariral to, so Kitajci, ki so pač imeli to sposobnost, da so pač zaprli meje, dokler je bil, ne. Prav, oni so sposobni te stvari pač tudi zaradi vojaške moči, ne, so sposobni pač peljati strateško, ne, zdaj ne trdim, da mi nujno smo sposobni peljati v Evropi pač na ta način strateško, imenujeva to industrijsko politiko, ne. Je pa tako, da tudi če bi jo imeli, jo vsaj do zdaj verjetno niti ne bi mogli realizirati. Ne. Tako da, zdaj bo šla, to so take teme, ki jih imamo Slovenci zelo radi, jaz pa moram reči, da se jih precej rad izogibam, zaradi tega, ker so to teme, na katere zelo malo lahko vplivamo. Aha. In se mi zdi bistveno bolj pomemben, da gledamo recimo, kaj se mi lahko od držav, kot je recimo Švedska ali pa Flamci ali pa Škoti, kaj so tiste stvari, ki jih mi lahko realno v naslednjih 5 letih pripeljemo sem. Kaj rečeš mi, imaš v mislih Slovenijo? Ja. Slovenci, ključno z regionalnim povezovanjem. Ne, recimo ravno Švedi so odprti, ne, oni v bistvu do teh, ne, veliko bolj kot, ne, se ne bojijo tako, grejo probati, če ne gre pa naslednjo stvar. In tudi sisteme imajo tako postavljene. Ne. In moram reči, da jaz sem delal na enem projektu v Zagrebu sicer, no, ampak smo bili ena ekipa in je bil ta Chief Strategy Advisor od švedske Vinove, ne, in smo pol veliko videvali, pa imeli pol takole tudi zvečer priložnost debatirati. No, in moram reči, da mi je bilo izjemno osvežujoče in koristno, no, so mi bile te debate, ker pol na koncu vidiš, da
Sej ni, tako kot smo prej začeli, ni tako, da bomo mi zdaj da bo prišel nek veliki odrešitelj, ki bo z nekim grandioznim načrtom, mi bomo se začeli spremljati s tem, da bomo začeli malo tle bomo šli v pravo smer, pa tle, ampak to se bo zgodilo tako, da bomo na čim večjih mestih imeli ljudi, ki razmišljajo o tem, kako bo pojutrišnjem in kaj moramo v bistvu narediti, da se tja premaknemo. In potem bomo čez 5-10 let za nazaj ugotovili, ampak v tem času smo pa mi v resnici začeli, se je pa začeli nekaj dogajati. Tako da to jaz mislim, da tudi to, ko govorimo na Umarju o razvojnih modelih pa tako naprej, tega ne razumemo v nekem, kako rečem, planskem, mesijanskem smislu, ampak v smislu tega, da poskušamo opozoriti, na katerih področjih ali pa kjera so še posebej področja, ki so ključna za ta premik in v kateri smeri je treba tam delovati. Če nam prvič ratamo, pa drugič, ampak dajmo, zato ker imamo vse potenciale. In to se mi zdi, da je, zato se jaz vseh teh debat v zvezi z Evropo in general, ali pa mentaliteta, mentalitete se tudi zelo bojim, ker mentaliteta vemo, glede tega nimaš kaj dosti narediti. Ja. Mi pa vemo, da smo, če samo zgodovino pogledamo, smo imeli obdobje, ki smo, mi Slovenci, ki se enkrat postrojimo, pa razumemo, da je zares, mislim, da trdim, da nas ne prehiti nihče. In tega to so vse stvari, še en hec, da povem, enkrat mi je, da se ukvarjam s tole analitiko, pa konkurenčnost, pa to, goriš z danci, In oni pravijo, mi, ki to delamo, mi vedno, kar so naše prednosti, kričimo v zvezi s tem. Mi smo najboljši. To si skozi, da se skozi bildamo. Jaz mislim, da na psihologiji, jaz sem pol razmišljal, a je to recimo nekaj, kar bi moglo, a je to recimo nekaj za Slovenijo. Primerno moram reči, da nisem zmogel te moči, da bi to testiral. Mislim, da ne. Mislim, da je tako, da naša taktika je, tako, kot nam povejo podatki, poskušamo povedati v dobrem in slabem. Mislim, da je to, glede na psihologijo naroda, to najbolj smiselna taktika. Hočem reči, na koncu je razvoj to, da ustvarimo neko, jaz sem sanč zelo blih objavljeno, en paper, to je kolektivna akcija, ta v bistvu collective action, to, da si postaviš smer in potem, ko enkrat, pa se sprožijo neke silnice dopolnjevanja, spodbujanja, ki, se pravim, jaz, privilegij moje službe, ali pa tudi tiste, ki sem se prej z njo ukvarjal, je bila ta, da sem se lahko gibal v zelo različnih krogih, ne samo v poslovnem svetu, ampak tudi znotraj akademskega sveta, pa znotraj kreativne sfere, pa tako naprej. In moram reči, da kamorkoli sem prišel, so vsi bili z veseljem sodelovali, delili mnenja, podatke, bili pripravljeni prispevati in to. In ko si enkrat v takem okolju, to je tako, mislim, to je res, sploh ne najdem prave besede, ampak s tem bi sam rad. Po eni strani me to peče, ker vidim, kakšne neskončne potenciale imamo, ker imamo na vseh področjih ljudi, ki znajo, ki želijo, ki imajo radi to državo, ki hočejo. In ti se mi zdi, kar poskušam predvsem izpostaviti, da bi se ljudje zavedali, da ko bi enkrat ko bi taka okolja ne bi bila samo na mikroravni, znotraj posameznih podjetij ali pa mogoče znotraj kakšnih najuspešnejših občin, da nam zdaj samo poslovno govorijo, ali pa znotraj določeni oddelki, znotraj faksov, ali pa inštitutov, pa tako naprej. Mi imamo take ekipe, ampak zdaj v bistvu izziv, ki je, da mi pridemo iz tega, naredimo iz posamičnih zgodb, tega dosežemo neko, da to probamo čim bolj razširiti. In bolj, ko bi živeli v takšnem okolju, in to je tisto, kar bi rad povprečnega Janeza in Marijo prepričal, to je za človeka biti v takem okolju, začneš drugače funkcionirati. Ne vem, jaz recimo s temi umetniki, ki smo delali, takole sem se dobival pol z njimi, to govorim v prejšnji službi, ko sem bil še v državni upravi, sem se pol na pol leta dobil, jaz ti povem, to dobiš navdih, že samo po eni uri kave imaš pod 50 novih idej. In to je to, kar je, to daje pol motivacijo, veselje, to sploh ni delo več, to je v bistvu, to je ustvarjanje in to je smer, v kateri moramo v Sloveniji ta preskok narediti iz tega, to, kar smo zdaj imenovali, od izvajalcev med ustvarjalce. A pol misliš, da ta narativa, da ta stara celina, Evropa,
nazaduje, da se ji ne piše z vidika produktivnosti, blaginje, razvoja nič dobrega, misliš, da je ta narativa napačna, glede na podatke. Ker se mi zdi, da ta miselnost, o kateri si govoril, jaz pa imam mnenje, da se jo da spremeniti. Zato, ker konstantno prihajajo nove generacije, Ja. ki iščejo informacije v svetu, v katerem živijo in si filajo glavo. In zdaj, recimo ta leva narativa, ki se je zdaj začela nekako že nekaj časa, jaz saj čutim, dobiva na moči, pa kako jaz poročilo slišim, je, mi potrebujemo več države, več moči moramo dati v te sisteme, v te institucije, in te sisteme in institucije samo lahko poskrbijo za slehernika ali pa za tebe individualno. In če posameznik začne temu verjeti, bo dodajal moč v to smer. Jaz mislim, da ta smer je pomembna, samo moramo najti nek balans. In zdaj Evropa kolektivno, mislim, da je malo izven balansa v tej smeri, ker preveč zaupamo, da bo država rešila naše probleme. In zato jim damo več moči, iz tega prihaja več birokracije, iz tega prihaja več pravil, iz tega prihaja več davkov, iz tega prihajajo akcije, kot so akcije v Nemčiji, dajmo zapreti vso nuklearno proizvajanje energije. Tako malo me zanima, se jaz laično na to gledam, lahko me popraviš pri čemerkoli. Sam mislim, da če to drži, potem bomo čutili posledice v Evropi in nas bojo presenetile. Kje smo mi zdaj, zakaj zaostajamo, zakaj ni več blaginje, zakaj več ni rasti, avtomobilska industrija v Nemčiji propada, počasi. Zdaj si odprl, zdaj se bom probal, odprl si zdaj 18 tem. Okay. Ja, tako da me pol še spomnim. No? Ja. Predvsem, sam najprej disclaimer, da ne pozabim. Rekel si, da meniš, da se narative spreminjajo? Da se lahko spremenijo. Jaz se glede tega strinjam, jaz sem govoril o mentaliteti. Aha. Mentaliteta se pa veliko bolj se tudi spreminja, ampak zelo počasi, bistveno počasneje pa generacijsko, narativa pa absolutno. Tako da se strinjam. Sam to, da pojasnim. Zato sem mlade omenil. Ja, tako da mi zato ravno meni ta beseda narativa sicer blizu, in to je v bistvu nekaj, kar poskušamo, kar se mi zdi, da se celo malo prijema, zdaj preko tega poročila v razvoju, da se ravno postavljajo vprašanja ali pa da se odpirajo določeni horizonti, ki prej mogoče niso bili toliko očitni, vsaj ne kritični masi ljudi. Tako da glede tega, absolutno. Kar se tiče Evrope, je pa tako, zdaj in vloge institucij in države. Stvari so, jaz bi bil tukaj zelo previden. Postavil si tako zelo, kako rečem, linearno, v smislu, če institucij več, bo možnost posameznikove iniciative manj. Ja. To v principu si rekel, da bodo in pol, če greš v to smer, da bodo ljudje tudi vedno bolj zainteresirani za to, da bo države več, ker jim bo to dajalo nekako sigurnost, če greva pa v negativo, pa potuho. Zdaj tako, glede potrebe po ravnovesjih, to je dobesedno naslovnica našega poročila v razvoju, kjer je, če pogledaš, imamo tam tele, od Janje Garnbret imamo tele vrvi plezalne, in povezana sta z dvema karabinoma. In to kaže na nujnost razumevanja, da je treba, da družba mora biti v razmerju, v ravnovesju, z vidika recimo, koliko investira v prihodnost, glede na to, koliko troši, z vidika razmerij posameznikove glede na družbeno iniciativo in tako naprej. In tukaj te karabini smo uporabili kot prispodobo za to, da še posebej v tem negotovem in ekstremno hitro spreminjajočem svetu je nujno, da tudi ljudje da so te varnostne mreže pridobivajo na pomenu. Absolutno. Ker sicer je nerealno pričakovati, da bodo ljudje pripravljeni iti v spremembe, če tega naredimo, se pokopljamo in v tem smislu. Ampak, zdaj grem pa nazaj.
Če pogledava čisto empirično, ne, midva imava družbe, ki imajo izjemno močno individualno iniciativo, kar na Švedskem ostalo, ne, pa imajo izjemno močno državo. Z izjemno visokimi davki. Zato jaz ne bi tako poenostavil, kot se rado pri nas naredi, ne, da bomo rekli, zdaj, če bomo imeli več države, bo pa to manj posameznikove iniciative. Ker jaz to vidim v različnih dimenzijah. Važno je, kako stvari peleš. Ne. Da dam primer. Ne. Meni je recimo, jaz sem bil izjemno kritičen ne kritičen. Zdela se mi je kot velika neizkoriščena priložnost, ko smo imeli covidno zgodbo, ne, je država šla upravičeno, smiselno z močnimi intervencijo, ne, varnostnih mrež, tako za posameznike kot za gospodarstvo. To je bila logika, ne, zdajle je kriza, ki se bo končala in zato moramo mi zdaj poskrbeti za to, da bodo te sistemi, te institucije, te organizacije preživele. In to je to, kar bi bila v angleščini bila meni zelo všeč pač fraza bouncing back, ne, zato da bomo mi naredili, ko pride kriza, bomo mi bounce back in bomo pač lahko v miru nadaljevali. Tisto, kar je meni v tej zgodbi manjkalo, je, da to nadgraditi, prav, ja, da damo mi pač varnostno mrežo, vendar ne v smislu to, da boš pol doma sedel po zrak gledal. Ali pa podjetje, da tisti čas vstav stroje, pa čakamo, da mine nevihta. Ne, dajmo izkoristiti ta čas za to, da bomo razmišljali in se usposabljali in nadgrajevali in da ko pride, ko bo nevihta minila, da bomo mi močnejši kot takrat, ko smo vanjo vstopili. To je pa logika bouncing forward. Beri, jaz sem pač zagovarjal, da ne vsak ta proti pač covidni paket, če bi zraven mi nalepili še 100 milijonov za razvoj, bi mi po 10. proti covidnem paketu milijardo dali za razvoj. In to je milijarda, ki nismo bili, še več nam je zmanjkalo v prejšnjem desetletju zaradi pač varčevanja in tako naprej, ampak hočem samo dati pač ilustracijo, da recimo danski sistem pač trga dela, ne, ta flexicurity, ne, seveda ti država pride nasproti, ampak ne zato, da boš ti pol odvisen, kaj je ta država in na kakšen način to naredi. In tukaj se mi zdi, da se skriva pač v tem grmu je zajec. Ne gre za to, da je pač države več ali manj, pač pa je odvisno, kaj država, kako se država stvari loteva. Ali uporabljaš ti državo kot institucijo, ki ti sicer zagotavlja varnost, vendar te hkrati spodbuja za to, da tečeš hitreje, bolje in ti daje to vrstne mehanizme spodbude, ali pa gre za pasivne ukrepe, kjer dobesedno greš, ne, temu vzamem, temu dam. In v tem smislu se strinjam, da je tam, kjer je Slovenija, da je po strukturi v Sloveniji intervencija države v bistveno preveliki meri, in to tudi, recimo, ko gre za gospodarstvo, tudi imamo direktno napisano, kot ena izmed priporočil je, to je že drugo leto zapored, da so ukrepi države, ko gre za gospodarsko prestrukturirano, bistveno preveč defenzivni. Zaradi tega, ker podjetje, če ne gre intenzivno v ta proces prestrukturiranja, jaz tega sicer nismo tako napisali, povem pa, ne, tudi na pač predstavitvi mislim, da sem rekel, ne, pač takšno podjetje mora crkniti. Ne, pa se sliši grdo, pa grozno, pa bodo tam zaposleni, ki bodo imeli težave, vendar to je del zgodbe, da ne samo, da dinamiziraš družbo, ampak predvsem, da omogočaš, da podjetje zraven, ki pa ima tak potencial, hitreje raste. In če bo hitreje raslo, bo ta, ki bo prišel tja v novo podjetje, imel višjo plačo, bolj bo zadovoljen in tako naprej, če gledava stvari dinamično. Ne. Zdaj grem nazaj. In znotraj Evrope mislim, da je treba razumeti, da je pač Evropa je Evropa. Torej, sistem, kako so institucionalno postavljene Amerika, glede na Kitajsko, glede na Evropo, smo pač popolnoma, to so pač različni planeti. Kar pa ne pomeni, da se od različnih planetov nimamo kaj za naučiti. Ko gre za kapitalski trg, naprimer, če se malo, sem da ilustriram, kaj mislim, ne? Pri kapitalskem trgu nimamo kaj dosti, pač je težko, ker smo pač nas je 27, pa tako naprej. Vendar tle moramo pač rešitev najdeti, ne? Ker to, kar delamo zdaj, pač je iz vseh vidikov problem. Kitajska na drugi strani, ne? Z vidika te sposobnosti koordinacije, ne? Določitve prioritet, jaz imam en paper, sva napisala s profesor Bahtlerjem, on je Škot, na temo recimo evropskega proračuna, ne?
kjer imamo že v strukturi je tako postavljeno, da si stvari razparceliramo in potem ne dosegamo te kritične mase, še manj pa, da bi si postavili neko enotno smer. In je zato logično, da v tej kompleksni, pri tako kompleksnih verigah vrednosti, kot so zdaj, ki zahtevajo hitro odzivanje, prilagajanje in tako naprej, da Evropa tukaj ima težave, če hoče konkurirati s Kitajsko, ki na vrh rečejo, si postavijo smer in se potem sistemi spodaj postrojujo. In to je nekaj, kar bomo mi institucionalno, kako se uskladimo, mogli seveda ohraniti evropski model, način, da pa bomo prišli, na koncu bomo pa mogli najti ta svoj sistem odločanja prilagoditi na način, da bomo se vsaj približali temu, da bomo sposobni dosegati kritično maso. Ker če kritične mase ne bo, potem enostavno se ti veriga ne more sestaviti, ne moreš doseči ekonomije obsega in nimaš šans. Amerika zaenkrat to kompenzira s tem, da ima tako globoke kapitalske trge in s to maso investicij to kompenzira, pa tale IT val so zajeli, ampak strukturno gledano so pa Kitajci v bistvu tukaj res, mislim, da jih je treba vzeti zelo resno, ne mislim z vidika tega, koliko so močni, ampak z vidika tega, da način, kako vodijo razvojne politike, enostavno je kar veliko lahko prenesemo v Evropo. Začela sva z tem narativom, kje Evropa je. Evropa sigurno ima resne težave. To ne osporavam temu. Jasno je, še posebej me skrbi to, da se zdi, kot da Nemčija, ki je imela ta model, ki se je zdaj zamajal, je precej se zdi dezorientirana, pri čemer pa sam dam tudi, da ilustriram. Nemčija, kar mene bolj, kaj mislim pri tem, da je dezorientirana. Recimo, če se pogleda investicije v software, je Nemčija, mi smo izjemno nizki. Nemčija pa še za en razred pod nami. A kaj so to investicije v software, v digitalizacijo sistemov, ki obstajajo? Tako, to so v podatkovne baze in programsko opremo, se imenuje v nacionalnih računih, se pravi ne to, da kupiš računalnik, pa vse, kar se nanaša na mehke dele, vezano na digitalno. To je kategorija, ki se nanaša na investicije in to je en izmed bolj zanesljivih virov podatkov, ker se znotraj te nacionalni računi je to poštimano. In Nemčija je tukaj čist, sprav, se ne premakne. Mi smo, kdo nas je poslušal, mi smo ekstremno kritični glede tega, kako se bistveno premalo zares ukvarjamo z digitalizacijo v Sloveniji. Nemci so še za en razred pod nami, ampak na drugi strani hočemo reči te razlike, koliko so države razumejo, kaj je, kako rečem, ne izziv, ampak priložnost časa, v katerem živimo, so neverjetna. Recimo, ne samo Švedi, Čehi. Čehi so recimo v manj kot 10 letih so vlaganja v ta software več kot podvojili. Ja. In to hočem reči, mi moramo, če grem nazaj, da nam še zdaj lahko pa tudi to zgodbo še razvijeva. To so recimo, če Evropa more, torej jaz nisem ta, ne verjamem v te doomsday scenarije, z Evropo je konec, Evropa je to moram reči, da sem izjemno alergičen. Spomnim se, kako je, 25 let nazaj je bila Nemčija, najprej je bila bolnik Evrope, pol med tem je bila zvezda Evrope, zdaj spet bolnik Evrope in gremo tako, to Aha, misliš, da so neki cikli, da ni padec dol, ampak da gre za samo govorimo o javni percepciji, to recimo zdaj govorimo o naslovnicah The Economista, tam 2000 je bila, to potem so imeli, potem, ko je bila zvezdniška, približno 15 let nazaj je bilo kako je krasna, zdaj pa je bil pa sloven član, kjer so se sami sebe začeli norca delati. Hočem reči, to je ta, če to že velja za ekonomsko stroko, ker je The Economist, ki se obrajtam, ta splošna percepcija pa še toliko bolj velja, Pol ure smo čist navdušeni, pol pa vse grozen in z tega vidika je treba gledati neko strukturne sposobnosti nekega kontinenta in te še vedno so močne. Treba je cel kup stvari narediti, seveda, ampak jaz nikakor ne bi bil tukaj, torej absolutno vidim tudi pozitivne scenarije, če se Evropa ustrezno zorganizira. Dajva malo bolj konkretno, kje vidiš pozitivne scenarije, ker recimo, če govoriva o softverju,
Jaz mislim, da Amerika tudi produkte, ki jih mi uporabljamo, ne, mi od njih kupujemo, da je tako reči. Pol imava hardvera, ne, avtomobilsko industrijo, na način, kako kitajska industrija raste in začenjamo mi kupovati, glih zanj sem gledal malo podatke, ne, sej večina ne, ampak rastejo mnogo hitreje, ne, kot brendi v Evropi. Potem imava, se pravi, software iz Amerike, hardware iz Kitajske, energetska kriza, ne, iz kje bomo energijo v bistvu dobivali. In pa tretja stvar, četrta mogoče, revolucija, ki prihaja, a ne, AI, ki jaz mislim, kolikor poznam zgodovino, pa kolikor sem vključen v njej, mislim, da gre za neko revolucijo razsežnosti, ki je še nismo videli, a ne, sploh ne v našem življenju, najnih življenjih. Mogoče morava iti 600 let nazaj, da vidiva nekaj podobnega, pa še hitreje se bo zgodilo, kot se je takrat. Tukaj tudi Evropi ne kaže neki ful dober, dajo primer Francije, pa Mistrala, pa tako, ampak ne vidim primerjave z Kitajsko pa Ameriko, ne. Tako da kje v bistvu vidiš, da je mesto Evrope v globalni ekonomiji, razen v turizmu, recimo, ne. A to je ta teza, da smo kako že... Ja, espresso piješ zraven... Odprti muzej, ne? Ali kako? Ja, v Rimu piješ espresso, to mislim, da je neprimerljivo. Jaz, ko grem, je tako, Evropa zmaguje iz tega vidika. Ampak zdaj, kaj bomo mi delali, ne? To me zanima tako zelo nasplošno. Ok. Ključna beseda za mene je, se pravi, absolutno je Amerika pač, ne, zdaj generacijo spredi, vprašanje, če bomo pač lahko lovili na bojišču, ki se imenuje pač te veliki jezikovni modeli in vse, kar je vezano na to zgodbo, in te platformna ekonomija, to je pač precej resen problem, ampak še predvsem mislim na ta vidik varnosti oziroma strateške avtonomije. Ne? Ne pa nujno iz ekonomskega vidika, samo po sebi, zaradi tega, ker mislim, da je tisto, kar bo za Evropo ključno, je do kakšne mere bo sposobna parirati pri aplikaciji, pri uporabi teh tehnologij v, naprimer, industrijah. Ne? Ta deployment je pa nekaj, kjer ni nobenega razloga, da bi v Evropi imeli s tem težave. In bo odvisno od tega, kako hitri in sposobni bomo te stvari potem realizirati, nadgraditi. Ne? To se potem ni več sektorsko vprašanje, kot zelo radi gledamo. Ne? Zdaj, tudi mi moramo vedeti, da Amerika trenutno pač zelo pluje na tem valu IT-ja. Mislim, da ne me prijeti za besedo, ampak mislim, da 100 točka rasti, če se ne motim, da je prihaja zaradi teh investicij, ki grejo v AI pa tako naprej. Se pravi, zelo izjemno... Mislim, 70% te rasti BDP je zaradi AI. Ja. Hočem reči, ta ekstremna koncentracija ni samo nekaj, kar se opazi na borzi, ne, je tudi nekaj, kar se gleda dinamično. Ne. To so taki rangi velikosti investicij. Na drugih področjih je pa Amerika ni močna. Ne, in je na marsikaterem področju, recimo farmacija, ne, je Evropa izjemno močna. Ne. In na tej, treba je pač na ta en nivo dol pogledati, ne, v smislu, to niso tehnologije, ki so same po sebi zveličavne, pač pa so nekaj, kar ustvarjajo vrednost v povezavi z nečem drugim. In tukaj je pač odvisno od Evrope, do kakšne more bo znala to pripeljati v vse tipe industrije, ki jih pač v Evropi imamo. In to, in tukaj moram reči, da ne, na tem bojišču, no, mislim, da se bo lomilo, do kakšne mere bo Evropa sposobna pač to nadgradnjo delati ali ohranjati. Prav implementacija AI tehnologije v vse. Jaz bi kar rekel pač nad vsega. Ne. Jaz se strinjam, da je pač AI zdaj pač najbolj dominantna ali pa očitna zgodba, vendar je to del, in to, by the way, ne, tudi zelo izpostavljamo, ne, ključ te zgodbe ni v tehnologiji. Ne. Ključni izziv je v tem, da si sposoben okrog nje spremeniti način poslovanja in poslovni model, na osnovi katerega pač ustvarjaš potem vrednost. To se mi zdi je tisto, kar mislim, da bo od tega drugega bistveno bolj odvisno, ne, prav, ta sposobnost organizacijske
nadgradne prilagoditve bo po mojem najbolj pomembna za to, do kakšne mere bomo sposobni pač uspešno uvajati te nove digitalne tehnologije. In tukaj se mi zdi, da ne vidim razloga, zakaj Evropa ne bi bila uspešna. Vemo, da imamo pač določene strukturne težave, prej smo imeli ta kapitalski trg, kar je glavni razlog, da toliko iniciativ podjetniških, ki so rojene v Evropi, pač nam odplava čez Atlantik. To je pač objektivno dejstvo, nekaj časa bo temu še tako. Vendar pa Evropa je naredila bančno unijo in ne vem, zakaj ne bi še kapitalske unije uspela pač realizirati. Če se to zgodi, potem moram reči, da ne vidim nekega pravega razloga, zakaj bi to vrstne podjetniške iniciative nam še naprej uhajale v Združene države, še posebej v vidu, kaj se politično tam dogaja. Ne pozabva, kakor sem govoril za znanstveno sfero, pa tako naprej, zelo veliko ljudi bi želelo zapustiti Ameriko, če bi jo lahko. Če bi jo lahko, govorim pa še posebej na podjetniški strani. Na znanstveni strani je to lažje, za znanstvenike je vseeno lažje oditi, je v bistvu tudi marsikatera evropska država je uvedla sheme pritegnitve takšnih vrhunskih znanstvenikov. Na podjetniški strani je pa to ravno zaradi pač kapitalskih in tudi administrativnih razlogov to precej težje. Mislim pa, da jaz sem tukaj relativno optimist. Traja res, da dlje, ali pa dlje, kakor bi bilo smiselno, ali pa bi si želel. Mislim pa, da bomo to realizirali. Ja, mislim, kakor sem jaz slišal, je tako, če pogledava primer Kitajske, pa jaz zdaj, ko sem na tej, nočem, da izpade, da jaz zagovarjam kitajski sistem ali pa ameriški sistem, pa da se ne zavedam, da obstajajo velike strukturne težave v teh družbah. Sploh ta knjiga, ki sem omenil, zelo kritizira kitajski inženirski sistem, ker vseh problemov ne moreš s tem pristopom reševati. Rečeš, vsak ima samo enega otroka, to je bilo zelo katastrofalno za Kitajsko in še zdaj občutijo težave te politike. Zdaj se šele zares začenja. Tako, ja. Tako da to je bil inženirski pristop k populaciji in ni šlo dobro. Tako da jaz se zavedam težav. Ampak kaj jaz mislim, da Kitajska pa Amerika imata, kar Evropa nima, oziroma lahko me popraviš, če imamo, ampak je vizija in planov za določena področja, kaj se mi želimo pozicionirati, pa kaj je pomembno. Ker Kitajska ima te svoje 5-letne plane, potem ima 25-letno vizijo za nekaj, lahko delajo dolgoročne projekte in oni so si zdaj izbrali vesoljno tehnologijo, robotiko, AI in v bistvu dajo resurse tja in podpirajo startupe na tem področju. Amerika, ki si že omenil, velike investicije v data centre. Zdaj vemo, da imamo premalo čipov za poganjanje vse AI tehnologije, ki si jo želimo na svetu, premalo imamo energije in v bistvu zgrinja se iz kapitalskih trgov, država pomaga, da v bistvu se to gradi. V Evropi pa nič tazga podobnega ne vidimo. Kam gremo mi čez 25 let? Kaj si sploh želimo? A si lahko neko področje zberemo, pa v bistvu se zajedinimo glede cilja? Ne vidim ali pa ne občutim tega tukaj. Ja. Zdaj tako, kar se tiče tega strateškega, sistemskega pristopa, jaz tudi nočem izpasti, kako se reče, da sem pretirano navdušen nad Kitajsko, mislim pa, da so z določenih vidikov, tako kot praviš, vrhunski. In ta sistemski, strateški pristop je zagotovo ena izmed njih. Je pa tako, da če pogledava zdaj, če rečeva, da je to en izmed potrebnih pogojev za to, da si uspešen. Da si določiš cilje. Da si določiš cilje in jih potem sistematično zasleduješ. Ja. Potem morava hkrati reči, da to Američanom gre ekstremno slabo. Oni pa tega nimajo. Jaz tudi tam bil na ravni zveznih držav in ta cela to. To je njim kulturološko ne gre. Mogoče kakšni zelo demokratski becirki pod narekovaji morda, ampak na sistemski ravni in pa ta koordinacija prioritete, to jim pa ni. Prioritete še do določenega. Zdaj bom utemeljil, kaj mislim s tem. Amerika v bistvu rešuje tovrstne izzive preko dveh pristopov, če
poenostavim. Ne? Eno je preko vojaško-industrijskega kompleksa, kjer moramo razumeti, da imajo oni ta sprega med državo in podjetji, še posebej druge svetovne vojne, deluje tako res na nivoju, ki je pač ponoma nepredstavljiva pač v Evropi. To je en vidik. Drug je pa, da so do sedaj, to je zdaj se spreminja, do sedaj so kompenzirali odsotnost te strateške koordiniranega pristopa s tem, da so pač z maso denarja prišli noter in karkoli že bilo, so pač dali take spodbude, da pač se je tako ali drugače realizirali. Na vseh, če pogledamo zdaj, kako se ta strukturno, pa vlaganja, pa recimo podpiranje znanosti, pa tako naprej, cel ta sistem, ki ga za dolgoročno zgodbo rabiš, oni tle v bistvu si mal vežejo, pač jaz tukaj mislim, da ta njihov pristop je glede na to, da niso več tako velika vele sila, kakor so bili, mislim, da bodo imeli precej resne težave. Kaj šele, če se zgodijo kakšne Web3 ali tako naprej, ker jaz mislim, da tudi ta zgodba, da zdaj gremo v to smer centralizacije digitalnih tehnologij, pa te pač mega tehnološka podjetja, to ni nujno edini scenarij. Lahko se stvar tudi obrne v kakšno drugo smer, decentralizirani sistemi. Če bi se recimo to zgodilo, bodo imeli ta podjetja, ta val, lahko se bo tudi pač kakšen drug val pride. To recimo je nekaj, kar bi, če bi v Evropi, bi recimo precej se bolj intenzivno s tem ukvarjal. Vendar zdaj Evropa je pa tle vmes. Evropa mora pa s tem svojim dogovornim sistemom, ki je pač del našega ustroja, mora pač en del, mi smo dejansko v situaciji, ker Amerika ne more priti blizu pač tega kitajskega strateškega pristopa, ker tega, oziroma bodo imeli še bistveno večje težave kot mi. Nam je to precej bližje. Evropejci radi planiramo pa tako naprej. Sami pri izvedbi nam zašepa. Ker drugače to strategije pa tako naprej, to jaz mislim, da bi, jaz ravno sem zagovarjal, to, samo ta razlika, to, kar sem prej omenil tega profesorja, tisto, kar smo midva zagovarjali, ni to, da mi zdaj pridemo do grandiozne strategije na ravni EU-ja, zato ker če bo to bomo porabili 2 leti, zato da jo bomo pripravili, na koncu bo pa to generalna, da iz nje ne bo nobenih praktičnih posledic. Tisto, kar jaz zagovarjam, je, da je treba pač evropski proračun postrojiti in določiti strateške prioritete na precej bolj granularni ravni in jih potem podpreti z pač načrtom, ki bo vezan in podprt s konkretnimi mehanizmi financiranja tako na ravni Evropske unije kot držav članic. In to je mehanizem, ki ni pomemben samo finančno, pač pomemben tudi institucionalno. Zaradi tega, da prideš do... In to ni tako enostaven. Jaz to... pač dobrih 10 let nazaj smo nekaj podobnega poskušali v Sloveniji delati, z tole strategijo pametne specializacije, pa smo potem ta strateško-razvojna inovacijska partnerstva, katerih logika je bila, da ti narediš ekosistem deležnikov za to, da se ti stvari začnejo dogajati in dosegaš neko kritično maso. In pač vem, da iz lastnih, jaz sem nekako, tako nečem, idejni oče tega procesa, iz prakse vem, da pač to zahteva čas, zaradi tega, ker na koncu smo ljudje in je pač treba postaviti zaupanje za to, da ti se začneš ukvarjati s tem, kam boš investiral pa tako naprej. Ampak ko enkrat začneš to delati, pa je vedno lažje, ko ti začne to leteti. In zdaj, to so zdaj, prej sva govorila, pomen institucij, to je zdaj recimo plastična ilustracija tega, ne gre za to, bo Evrope več ali manj, gre za to, kako bomo mi zdaj to, dobro, že moramo pač ustrezno financiranje zagotoviti na ravni Evropske unije, ampak še vsaj toliko pomembno, če ne bolj, je, da znotraj tega, kar že zdaj financiramo, da imamo bistveno bolj, kako rečem, ciljno usmerjeno financiranje in ne to, kar se jaz čas pohecam, da z lopato zasipaš po različnih dimenzijah, po ne vem, regijah, pa kmetje, pa ne vem koga, tako po diagonali, zato da smo vsi, ajde, To si lahko prvoščeš, dokler imaš ti zelo visok standard, ker tvoja produktivnost primerjalno zelo visoka, ker si spredi, si to lahko prvoščeš. Temu ni več primer, Evropa je bila ulovljena, marsikje prehitena in zato se mora pač temu prilagoditi in spremeniti sistem, kako funkcionira. To pa pomeni, da je treba bistveno bolj razmišljati, da bomo naredili ta odskok naprej. To pa pomeni, da se je treba postaviti določene, tako kot si rekel, določene prioritete in jih potem In kje so te prioritete, kjera področja ti vidiš, da bi se lahko mi skupaj izmenili? A veš, da se mi zdi, da ni toliko bistveno,
katera. Aha. Zaradi tega, ker na ravni Evropske unije Na govorim. ravni Evropske unije. Lej, mi smo imeli študijo, ko smo delali tole pametno specializacijo, smo pol, mislim, da 2017 ali 2018, ena ekipa 3 profesorjev, dva iz Dublina in pa iz Londona, sta prišla in oni smo pol gledali, kaj se dogaja z patenti. Precej granularno, tudi v smislu tega, da bi mi hoteli smo v bistvu to boljš razumeti, kaj se v Sloveniji dogaja, pa katera so tudi investitorji, ki bi bili najbolj recimo zanimivi glede na to, kaj mi razvijamo, zato da bi malo bolj ciljno lahko te stvari peljali. In kaj se zdaj pokaže? Ne? Ti v bistvu, ko si na zelo nizki ravni, se pravi Slovenija, ne? Pol v bistvu imaš teh krogcev, kjer si aktiven mal. Valjda zato, ker pač Slovenija toliko patentov na leto prijavi in pač ti to kaže, da si aktiven na, ne vem, farmaciji pa tako naprej, ne? Pa imaš nekih 5, 6, 7 grozdov, ne? Kjer si aktiven. Ko pa to ekstrapoliraš na raven Evropske unije, na 450 milijonov ljudi, se pa v Evropski uniji z vsem nekje ukvarja nekdo. Ne? In je zaradi tega bistveno bolj pomembno, kot da bi mi zdaj rekli, da bomo zdaj na evropski ravni pa zdaj se osredotočili na IT pa še X. To je brez veze. Zaradi tega, ker je Evropa mora praktično na večini področji oddelati svoj del posla. Ne na vseh, ker je pač iz geografskih in kakšnih razlogov pač vsega ne moreš delati. Ampak na ravni EU pa vendarle večino stvari lahko delaš. Bistveno bolj pomembno je, da veš, kaj boš znotraj tega dela še ok. Če gre za baterije, tale segment za nas ni zanimiv, tukaj moramo pa celo verigo sestaviti. In tukaj znotraj pri razvoju baterij bomo tole je realno, da mi naslednji, Kitajci so zdaj tle, mi lahko naredimo pa tale segment za to, da bomo imeli, vsaj da jim bomo parirali. In to velja zdaj za baterije, pa za vodik. In to se mi zdi veliko bolj pomembno, se mi zdi, da se znotraj tega postrojiš, kot da ti odpreš zdaj fronto in rečeš, zdaj pa vodik bolj ali pa manj pomemben od ne vem česa. Važen pa je, da znotraj Evrope, ko rečeš, na tem področju bomo v Evropi naredili X, zdaj pa to še nekako, dotle praviloma pridemo, ponovadi so to neke lepe, neki cilji, ki so krasni. Dotle pridemo, poj pa pika, Poj pa imamo te politike in poj se govori, da bomo financirali 300 milijard, bomo dali za njih. No, in to je tista povezava, ki nam manjka, zakaj se stvari pol ne realizirajo. Če bi ti imel znotraj baterij, bomo naredili to in to, pa bi pa rekel, na področju razvoja bo šlo to, na področju inovativnih javnih naročil bo šlo to, ampak inovativna javna naročila ne pelje Evropska unija, pač pa pelje države članice. In če boš imel cel ta sistem, kaj bomo naredili s kadri, kaj bomo naredili s sistemi, z omrežje in tako naprej, ko se tega lotiš sistemsko in pol posledično pripeleš ključne playerje zraven, če se enkrat zmeniš, pol tudi lahko ti spremljaš, ali stvar realiziraš ali ne. Ampak ti moraš imeti institucionalno ljudi, ključne igralce za mizo. In to je tisto, kar Evropa do zdaj je v bistveno premajhni meri delala. Mi smo tudi recimo, ko omenjam baterije, takrat, ko sem se še s pametno specializacijo ukvarjal, recimo je bilo, Evropa je poskušala to smeriti, recimo je bilo Šefčovič je ustanovil, to je bila ta The Battery Alliance, katere filozofija je bila to, da ključne akterje pripelje skupaj. En steber tega je bila regional partnership, se pravi, kako zdaj to diseminirati potem. No, in to je celo Slovenija potem prevzela vodenje. To pa zato, ker je pač profesor Dominko na Kemijskem inštitutu zelo močen. To je vse, ampak to je bilo vse delano, kako rečem, po staroevropskem modelu. Zelo mehko, zelo tako. In to prepočasno. Zaradi tega jaz pač zagovarjam, da je to sicer pot, ki je šla se pravi, to je neka izkušnja, izkušnja, na kateri je treba graditi. Naslednja izkušnja, na kateri je treba graditi, so te STEP, se pravi Strategic Technologies for European, ne vem kako že. Tukaj je Evropa prvič naredila poskušala neko vertikalo potegniti med različnimi tipi politik in uvesti spodbude, da bi iz različnih virov financiranja financirali eno prioriteto ali pa iste tehnologije v večji stopnji dopolnjevanja in povezava teh dveh procesov, še tretje, Tretje so pa te IPC, to so pa
v bistvu mehanizem, ki omogoča identifikacijo ključnih evropskih verig vrednosti z logiko, da omogočaš večjo stopnjo državnih pomoči na ravni držav članic. In zdaj to so te trije vidiki, ki jih moraš v bistvu strukturirati, in če jih povežeš, potem imaš v bistvu praktično ekvivalent Kitaj, ali pa dever tako reči. Potem imaš potencial kitajskega strateškega pristopa k naslavljanju tehnoloških priložnosti, ki ga v bistvu Evropa rabi. Če te prav razumem, ni dobro se na ravni celotne Evrope specializirati, kaj pa na ravni posameznih držav? Najprej lahko to poveš, a sem te prav razumel, boljše, da smo splošni, ker smo toliko različni med sabo v Evropi, a ne? To različne industrije so in podobno. Če to drži, kje bi se pa lahko Slovenija mogoče specializirala, ali tukaj tudi vidiš, da ni dober pristop tega fokusiranega, ciljnega razmišljanja? Tle pa, verjetno sem že do zdaj kar kompliciran govoril, zdaj pa še slabše. Hec je namreč ta zgodba s specializacijo in diverzifikacijo je izjemno hecna. Zaradi tega, ker če ti na ravni podjetja, bolj ko se podjetja znotraj določene dejavnosti specializirajo, bolj si na ravni ekonomije diverzificiran. Ker podjetja postajajo različna, grejo v različne, se specializirajo, grejo stran druga od druge, zaradi tega si na višji ravni postajaš, vsaj statistično gledano, bolj diverzificiran. To je nekaj, kar, ko smo se mi s pametno specializacijo ukvarjali, je šlo ta beseda specializacija, jaz sem pol celo začel se zauzemati na evropski ravni, da bi mogli to besedo strandati, zaradi tega, ker sem videl, da ustvarja škodo, ker je bila logika, zdaj ima pa v Sloveniji samo 3 stvari, in to je še 3 ali pa 5. In to je zelo nevaren. Zaradi tega, ker nevaren, jaz sem bil glavni apologet specializacije. Kaj imaš preveč jajc v eni košari? Zaradi tega, ker osnovna logika je ustvarjanje nove vrednosti. In ti zdaj, zakaj se je sploh uporabljala beseda specializacija? Zaradi tega, ker je empirično gledano se izkaže, da tiste ekosistemi, ki so uspešni, izhajajo iz znanja, ki ga imajo. In v tem smislu se ti staviš na karte, v katerih si dober. Vendar to ne pomeni nujno v smislu proizvodov, ki jih delaš, pač pa v smislu znanja, ki ga imaš. In zdaj, ključ je, da ti, če si na stopni tukaj, pa imaš znanja, se pravi, tvoja zahtevnost, kompleksnost je tako, tam nek pač graf. Znanja, ki jih imaš, so pa ta. In zdaj ti, kar je najboljši pristop, je, da ti probaš, če hočeš od tle odskočiti na to, da boš delal kvantno mehaniko, se empirično ve, da pač v praksi ne deluje. Kar v praksi deluje, je, da ti narediš naslednji korak. To je največja verjetnost, da boš uspešen. Kar pa ne pomeni, da boš ti delal iste proizvode. Lahko gre za čist drug, lahko gre za popolno ni bistvo zgodbe, da boš ti zdaj delal isto stvar, pa boš vedno bolj specializiran. Ni važno, kaj boš, važno je, da ti nadgrajuješ znanja in veščine, v čem si ti dober kot gospodarstvo, kot družba. Ali je rezultat specializacija ali diverzifikacija, je stvar, je pač čisto odvisen, kje so pač te priložnosti, ki jih pa ne ugotavljaš na osnovi tega, da daš neko študijo narediti enemu akademiku na faks, pač pa to je biznis. In kje imamo mi znanja pa veščine v Sloveniji? Kaj striže ven? To sem razumel, nekako ni važen proizvod ali pa storitev ali pa področje, ampak znanje, ki dodaja vrednost. Kje mi strižemo ven mogoče? Mislim, mi imamo po deležu visoko izobraženih na inženirskih poklicih smo ful visok. Tako prav neverjetno. Jaz moram reči, ko smo to je letošnje poročilo o razvoju. Pa nizke plače, ne? V primerjavi z... Mislim, da sem gledal neke te podatke, da za stopnjo znanja, ko ga plačaš nekega inženirja v Sloveniji, dobiš veliko več vrednosti, kot istega znanja v Nemčiji, recimo, nekega inženirja. Lej, pač ustvarimo to, ko ustvarimo, ne? A veš, to, lahko greva pol na ampak jaz kot podjetnik iz, tujine, če se odločam, a bom tovarno zgradil v Nemčiji, a bom tovarno zgradil v Sloveniji, gledam na strošek plače, za neko znanje. Ja, v bistvu odvisen, to malo
tudi pri proizvodnji, ne, ta strošek dela, pomen stroška dela gre ful dol, zaradi tega, ker je pri avtomatizaciji, velike proizvode avtomatizirana, bolj je kapitalsko intenzivna, manj ti je pomemben. Kar ti je pomemben je, da ko enkrat prideš noter, da potem deluje. Ta zanesljivost je bistveno bolj, se pravi, če pogledava 30 let nazaj, je bilo predvsem pomembno, koliko si stal. Danes je pač strošek dela se v teh, to, kar se pač zdaj postavlja, so praktično že skoraj popolnoma ali pa popolnoma avtomatizirane proizvodne in tisto, kar rabiš, je to, da ti to deluje. In takrat je pa važno, da ti ta cikel deluje 24/7. In to je tisto, kar moramo razumeti. In to zdaj, ko si vprašal, ne, v čem smo dobri, se pravi, po strukturi znanj smo mi zelo, mi znamo proizvajati. To je naša, ta inženirska tradicija in vsi profili, ki so na to vezani, od elektrike, kovin, obdelava, materiali, tukaj smo vrhunski, ne samo po znanju in to v smislu inženirjev poklicnih, ne, to imamo razvito sistem in na strani raziskovanja. To so vse pač, in cel ta inženirski sklop je, torej vse, kar je vezano na proizvodno, je gotovo naša pač primerjalna prednost, tudi zato, kar sem prej rekel, ne, ko nekdo pride sem, stvari funkcionirajo. Ni se treba tudi to, da imamo sindikate, pa to se rado, to je plus, mi se vse na koncu zmenimo. Vse bi bilo lahko precej boljš, pa če bi malo, kar smo prej rekla, te pozitivne klime, bilo še precej boljš, pa če bi se navadili na to, da pač podjetje tudi včasih more, da je to nekaj normalnega, da je kakšno podjetje, ne, v osnovi smo, to so naše primerjalne prednosti. Jaz bi šel tle še korak naprej, še posebej za mladimi generacijami, pa tudi sicer, ne, mi v bistvu imamo nekaj, to zdaj bo že, upam, da ne bo izpadlo kot na šala, ker zelo resno mislim, ne. Slovence je zaznamoval Martin Krpan. Ne, se pravi, nekdo, ki je šel proti sistemu, pa je tudi tvegal, ne, ker in to se mi zdi, mi nosimo s sabo. Zdaj pa, zakaj je to še posebej zdaj pomembno? Ne? Zaradi tega, ker če boste na Švedskem ali Kitajskem ali pa v Južni Koreji, in to je zdaj le ključna stvar, ko nekdo reče, tja, boš šli vsi tja. Če boš v Sloveniji rekel, gremo tja, boš šli vsi tja. In zgodovinsko gledano, ko je bila predvsem to, da se je šlo, da si ti bil sposoben nekaj narediti, je bilo to, da ko so oni rekli tja, pa so šli vsi tja, je bila prednost. Zdaj v tem svetu, ko bo ta del avtomatizacija prevzemala, boš pa ti tak na gumb kliknil, ko boš rekel tja. Ljudi boš pa rabil za to, da bodo razmišljali, da se mogoče tja lahko pride tudi čisto drugače, ali pa tisto, kar jaz to rad, ne, kaj je tisto, kar ustvarja vrednost, tisto, kar se dotakne človeka. To pa, vse vem, da moš na konec smrt pa tako naprej, ampak vseeno, ta razmišljanje izven okvirov je nekaj, kar to smo pa na Balkanu doma, ne. Pač kontrasistemu, drugače, ne, smisel za humor, to so vse stvari, to so vse atributi, ki bodo v prihodnje, če se postrojimo, da nam šlo zdaj predelaš. Ampak hočem reči, mi imamo te osnovne ingrediente zelo lepo razporejene. Ne. V bistvu za neko podjetje, ki hoče delati, ne bom rekel sam podjetje, kar nasplošno rekel, organizacijo, ne. Pa prej sva govorila o izobraževalnem sistemu. Jaz moram reči, da kjerokoli sfero, takrat, ko sem se s pametno specializacijo ukvarjal, se pravi, sem šel po res različnih, od start-up scene, pa ta kreativna, pa dizajn, pa tako naprej. Kamorkoli sem prišel, povsod je bila neka organizacija, neka skupina posameznikov, ki so točno vedeli, kaj se dogaja. V Singapurju so mi razlagali, jaz sem sam gledal. Ne? In hočem reči, in to je tisto, kar nam praktično na nobenem področju ni treba začeti z nule. Povsod ima že kamenčke na razpolago, tle, telefon, ne. In to se mi zdi izjemno, in to tudi, by the way, ne, to ni nekaj, kar zdaj samo teoretiziram, kar se mi fajn zdi, ne, ampak se tudi vidi v podatkih, ne, ta naša sposobnost sodelovanja, ta ekosistem, medsebojno dopolnjevanje, to se v podatkih vidi, da tukaj Slovenija je pač majhna in funkcionira. Jaz sem tudi, sem se s velikimi firmami pogovarjal, ne, sem rekel, poslušajte, proizvodna izdelka, ki že 25 let laufa, ne, banalna, ne, čisto enostavno, sem rekel, kako zdržite to stroškovno, da je to v Sloveniji, zakaj to ne gre, ne vem, v Turčijo, v Malezijo, ne vem kaj. No, so rekli, no, to pa tako razmišljate kot naši lastniki, ne, ki je pa multinacionalka, ne, sem rekel, ja, in kakšen je odgovor, ja, prav, so probali, ne, pravim, veste, zakaj smo potem to ohranili? Zaradi tega, ker če ti hočeš, da ti to na ta zadnji cent stvar teče,
moraš imeti cel ta dobaviteljski sistem, ti mora na stotinko laufati. In razlog, da je ta podjetje bil potem ohranilo to proizvodnjo v Sloveniji, je bilo v tem, ker je bila ta vzpostavila teh ostalih dobaviteljskih, to, kar zato, da ti tisti, pa je enostaven proizvod, izdelek, ne, vseeno rabiš toliko delov ostalih, ki ti more v nulo teči. In to je ta ekosistem, ki ga mi imamo in s katerega mi lahko sanjamo, ne, ustvarjamo proizvode, se pravi izdelke in storitve, ki so pač res neka nova vrednost. Ne. Da dam primer. Recimo lesene hiše. Ne. Hiša je recimo nekaj, kar ti združuje potem cel kup stvari moraš povezati. Ne. To se delno nanaša. In les moraš, ne, pa gradna, pa ne, okna, pa imaš cele sisteme. Razumeti, kaj je tisto, zaradi česar se bodo ljudje v neki hiši dobro počutili. Hočem reči, in to je recimo rabiš en tak paket različnih znanj, različnih podjetij in to pri nas v Sloveniji gre, ne, gre hiter. In to vrstna in z tega vidika se meni ne zdi, prej, ko sva govorila, specializacija, diverzifikacija. A veš, kaj je zdaj to? A je to zdaj, da se specializiramo? Ne? Za mene je ta, da imamo to širino, je izjemen plus, pod pogojem, da naredimo mi ta preskok in začnemo ustvarjati zdaj hiše, za katere, zdaj pa v čem je pa, kaj pa tisto, kar je merilo, ne, da bo potem kupec za tako hišo pripravljen plačati 30% več kot za nekdo, ki dela standard. Ali pa 50% več. Ne, tukaj je pa pač merilo trga in to je nekaj, kar moramo pač, ne, razumeti, ampak vsi potrebni sestavni deli jih imamo. Ne? In to je tisto, zato sem v bistvu neke vrste izjemen optimist, da bi z ustrezno neko nadgradnjo, ne, razvojnih politik države, ne, ki bi spodbujala to vrstno preobrazbo, v bistvu res ne vidim. Se pravim, sem optimist. No? Ja, ker sem pred časom analiziral, mislim, da je bilo to pred volitvami, kaj imajo Slovenci nekako v glavah kot glavne probleme, a ne? Kaj skrbijo in podobno. Ne? To bi verjetno vplivalo na to zaupanje pa na zadovoljstvo, na tiste metrike. In dost zgori je neka stanovanjska problematika. Ne? Zdaj me čistko zanima iz tvojega vidika centralizacije neke države, decentralizacije neke države. Mi imamo prestolnico na sredini, a ne? Veliko stvari se zgrinja tja, a ne? In so stanovanja postala praktično nedostopna za srednji razred, a ne? Vem pa primere, recimo v Braziliji, ki so premaknili prestolnico nekam drugam, a ne? Zato, da so malo razbremenili vse te sile, ki se dogajajo, ne? A bi lahko malo okoli tega govorila, kako vi gledate na stanovanjsko problematiko v Sloveniji, kaj bi bile potencialne rešitve, in tako, evo. Ok. Zdaj začnem s tem, da jaz sem v osnovi regionalni ekonomist, tako da ne sicer stanovanja niso mi tako blizu, ampak z vidika ta skladni regionalni razvoj je pa nekaj, kar sem pa, na tem sem tudi začel, to je bila moja prva služba na ministrstvu v kabinetu pokojnega profesorja Senjurja, ki je bil takrat minister. Zdaj, mislim, da je zelo pomembno, da razumemo, zakaj do tega prihaja. In to je tisto, kar v tej enačbi spuščamo. In tudi se navezuje na, tudi to ponuja potem odgovor na ta, kako rečem, recept ali pa odgovor, ki si ga nakazal, ne, ta brazilski ali pa spreminjanje lokacij, recimo državnih institucij, češ, to bo pa stvar rešilo. Zdaj, če pogledamo podatke, potem se vidi, da je najprej deva, kaj ni razlog. Ne? Osnovni razlog, da se pravi, kaj se dogaja v Sloveniji, mi imamo praktično situacijo, da se delovna mesta koncentrirajo v osrednje slovenski regiji. Ta delovna mesta so sicer dosegajo višjo stopnjo produktivnosti kot una, ki so bila prej, vendar so primerjalno, glede na druge države, so to relativno nizko produktivna mesta. Delovna mesta. In to je zelo pomembno, da razumemo, da mi praktično zelo nizko produktivna delovna mesta menjamo za malo manj nizko produktivnimi delovnimi mesti in ni tako, kot da v Ljubljani pa glede na
In to smo mi zdaj s podatki letos lepo pokazali. Ne? Se pravi, mi v bistvu slabo produktivna mesta predstavljamo po Sloveniji, ne? Ljudje začenjajo hoditi. To je zdaj prva stvar, ki moramo narediti. Druga stvar, moramo razumeti, na katera so zdaj ta delovna mesta, zaradi katerih se to dogaja. In Brazilija, to, kar si impliciral, ne? Nekako se zdi, kot da bi bil glavni dejavnik, ki poganja to javni sektor. Jaz sem delal lansko leto eno študijo, kjer se lepo pokaže, da je od leta 2005 naprej rast števila delovnih mest javnega sektorja med osrednjeslovensko regijo in ostalimi regijami v piko enaka. Beri, razlog, da imamo vedno več delovnih mest v osrednjeslovenski regiji, ni javni sektor. Sam bi še dovolj. Se pravi, zato je za mene, to, da bomo mi zdaj predstavljali, to se ne dotikava bistva zgodbe. Ampak če univerzo predstavlja. Ne gre za delovna mesta, gre za veliko maso ljudi, ki lahko nekje drugje živijo. Tle si zdaj še ne spolskam terena. To, prosim, ne, čakaj. Kreativno razmišljam, ja. Bom šel pol na to. Se pravim, ker tole zdaj postaja zelo aktualno, se mi zdi zelo pomembna tema in se zelo bojim tega, ker je ta javna percepcija, gre zelo zelo striže s tem, kar v bistvu tako podatki v Sloveniji kažejo in kar empirično vemo iz primera drugih držav, kaj deluje in kaj ne. In se bojim, da bi lahko ta zgodba dobrih namenov nas peljala v zelo slabo smer. In to zdaj una Brazilija, sem že malo kurjo polt dubu, tole drugo pa resno kurjo polt, ker se tega zelo bojim. Ker točno to nekako so lahko negativne stranske posledice. Zdaj pa dovolj, da te prvo probam speljati, kako rečem, najprej analizo in potem kaj mislim, da bi bilo treba narediti na podlagi podatkov. Se pravi, razlog, zakaj nam delovna mesta v srednjeslovenski regiji rastejo, so predvsem na to, kar se imenujejo na znanju temelječe storitve, ampak to je predvsem vezano, na primer, finance. So tiste, ki izjemno. Se pravi, ko pogledaš po strukturi, vidiš, da so to dejavnosti, ki imajo povsod v Evropi, ne v Evropi, na svetu tudi, tendenco k koncentraciji. Ti nikoli ne boš imel bank razmetanih po celem. Povsod, v vseh državah so skoncentrirane skupaj. In to je, se pravi, mi imamo zdaj, to je na eni strani, ta segment nam ful raste in ta segment je koncentriran. Do neke mere je v zadnjih 10 letih celo industrija začela malo rasti in to ni nobene potrebe, to se meni zdi problem. Torej, tukaj se mi z vidika skladnega regionalnega razvoja to zdi precej nesmiselna enačba, ker še dodatno povečuje negativne učinke koncentracije v osrednjeslovenski regiji, ki so negativni in tukaj imamo cel tak odstavek, zakaj je to slabo, ne? Na osebni ravni, na družbeni ravni, na infrastrukturni ravni, na okoljski ravni, se pravi, to res nima, se pravi, absolutno, da ne bo, sam da bi mogel s tem začeti, absolutno delimo mnenje, da ta trend koncentracije delovnih mest je slab. Ja. In ga je treba nasloviti, na način, da bomo zaradi tega vsi na boljšem. Pa tle nimam zdaj, jaz sem Ljubljančan, ne gre tukaj za Ljubljančane, gre za to, da če tega se nepravilno lotimo, potem bo to za vse ostali in ne bo nič prineslo. Zdaj pa kaj pa je to, kar je posledično ključna zgodba, se pravi, treba je pogledati, kje so dejavnosti, ki nimajo nobene potrebe, da se koncentrirajo, in ko pogledaš, in tega je skoraj vse razen tistega, kar sem prej omenil, vključno z univerzami, by the way, se pravi, znanje ustvarja dodano vrednost, takrat, ker imaš, zdaj pa greva interdisciplinarno smešanje in tako naprej. In smo tudi pokazali, se pravi, tisto, kar se ne dogaja, ali pa tisto, zakaj smo izpostavili, da imajo necentralne regije, se pravi, ostale od osrednje slovenske regije, izrazite neizkoriščene potenciale, je, če pogledaš, recimo, kaj se dogaja z industrijo, in potem primerjaš, kakšna je dodana vrednost te industrije, ki tam je, primerjalno glede na druge regije, ali pa kakšna je tam dinamika, vidiš, da bistveno premalo dodane vrednosti tam ustvarjajo. Zdaj, ne mislim samo, da je nujno to industrija, zaradi mene je to živilsko-predelovalna industrija v primerjavi s kmetijstvom. Ampak mi smo po produktivnosti na tem segmentu smo čist na repu Evrope in ne samo po ravni, tudi po dinamiki, koliko hitro smo sposobni povečevati.
Za Prekmurje recimo, ali pa Pomurje, ne, je kmetijstvo in živilsko-predelovalna industrija ključ. Seveda, sam se ga je treba pol lotiti tako, ne v smislu, da je to socialna kategorija, ampak da je to pač biznis. In je treba iz tega pač se temu primerno tudi tega sistematično, na popolnoma identičen način, kot smo prej rekla, lotiti. Če nimaš ti cele verige, recimo v kmetijski verigi pač urejene, potem pač ne boš mogel biti konkurenčen. In točno to se dogaja. Ne? Zaradi mene je to lahko logistika, lahko je, torej seznam, delno tudi turizem. Ne? Turizem je lahko, ni samo nizkoproduktivna ali pa donosna panoga, ne? Odvisen pač, kaj delaš, ne? Na kakšen način to delaš. In to je tisto, kar izpostavljamo, ne? Ko pogledaš strukturno, to mi imenujemo nujnost prehoda v inovacijsko podprto rast tudi izven osrednje slovenske regije. Kaj so zdaj ključni dejavniki, ki bi najverjetneje spodbudili to vrstno inovacijsko podprto rast? Ne? In potem se začneš ukvarjati s kategorijami, ki v našem diskurzu sploh niso povezane s skladnim regionalnim razvojem, s podjetniško aktivnostjo, z dostopnostjo kadrov. Začneš razmišljati o tem, kakšne so podjetja, ki tam so, do kakšne mere na podjetniški ravni, ne koliko imaš ti univerz, ampak koliko imaš investicij v raziskovalno razvojno dejavnost podjetniškega sektorja, koliko so izvozno aktivna, kakšni so ekosistemi, ki te aktivnosti podpirajo. In to bi mogla biti naša prioriteta, če hočemo iti se regionalni razvoj, to bi mogla biti naš fokus. In še eno stvar, da rečem, mi enostavno ne razumemo, da Slovencev nas je 2 milijona. In to, da nas je 2 milijona, je lahko seveda prednost. Če bomo mi zgodbo regionalnega razvoja razumeli kot zgodbo, da se bomo še teh 2 milijonov razdelili na, ne vem, 15 je bila zadnja številka pokrajin, da bo to zdaj osnovna enota, jaz lahko pač iz prakse povem, da to ne bo funkcioniralo. Ta praksa, da dam samo en primer, še ko sem bil na ministrstvu, je Slovenija vstopila v Vanguard inicijativo. To je združenje 35 najbolj uspešnih regij v Evropi. In tam imate Baden-Württemberg, pa Bavarce, pa Škote, pa Flance, pa tako naprej. In imaš ta management board, in prideš tja, in ti nasprot pač sedi ministrica recimo za inovacije Baden-Württemberga. In pač njen budžet je približno toliko velik, kot naša zdravstvena blagajna. In ne samo z vidika financ, tudi z vidika tega, kaj mi kot Slovenija, kot celota, če vse seštejemo, pa pomnožimo z 10, je še zmer tako, da lahko mi blinkne. In to je tisto, kar moramo mi razumeti, da če gremo na Kitajsko, potem na Kitajsko ne bo šla Ajdovščina ali pa Ptuj, ampak bodo zelo težko nas umestili, če bomo rekli, da smo Slovenija. In to, zaradi tega kar pa ne pomeni, da je ta vertikalna usklajenost navzdol nekaj, kar delamo relativno slabo. Ko gre za recimo prostorsko planiranje, ko gre za razvoj teh ekosistemov, recimo, ko gre za podporne institucije za podjetništvo, ta teritorialna dimenzija, ne, tega nimamo recimo v razpisih. Pa moraš pogledati, kje imaš zdaj, rabiš inkubator, pa neko hierarhijo. Se pravi, vsaka kmečka pamet ti pove. To, da ti se ukvarjaš, da spodbujaš mladino, da bo začela nekaj čarati, rabiš jih na širok. Ne moreš pa ti imeti nekega vrhunskega, pospeševalnika, ki se ukvarja z neko posamezno dejavnostjo, 10 v Sloveniji. Imaš lahko enega, pa še to verjetno samo na ene parih področjih, če se hočeš iti zares. In ta, kako rečem, z zrnom soli premislek, razumeti, da je ta zgodba, če hočemo mi imeti skladni regionalni razvoj, potem bomo mogli imeti izven Slovenije delovna mesta, ki bodo imela visoke plače. Če hočemo imeti delovna mesta z visokimi plačami, moramo imeti tam podjetja, ki so visoko produktivne. Izven Ljubljane si verjetno mislil. Izven Ljubljane, saj nisem Ljubljana. Izven Slovenije. Osrednje slovenske regije sem mislil. Ja. Sem rekel Slovenije. Izven osrednje slovenske regije, ker veš, ti, če pogledaš prebivalstveno, je pa ni tako, da je center Ljubljane, je v bistvu ne raste, raste v bistvu obroč okrog, seveda zaradi cen, ampak tudi industrijsko, imamo tam Lelek, pa imaš dol tale, dobro, Škofja Loka, pa cel ta konc je že v Gorenjski, ampak pa dol proti Grosuplju, to ta učink tudi gospodarske rasti, se širi. In zaradi tega je predvsem, gre za to, da imamo v ostalih regijah, se pa nikakor ne moramo zmeniti, predvsem, ko gre za ta
kako rečem, inovacijsko, industrijsko, podjetniško inicijativo, ne, se pa blazno težko za kakršnokoli stvar zmenimo. Rabijo specializirano infrastrukturo. Včasih rabijo debelejši kabel, zato ker rabijo več energije. In to so stvari, kjer moramo mi razumeti, na to moramo biti fokusirani. Ne zato, da bomo tam delali, pa krožišča, pa ne vem, koga še vse. Ne. Vse na koncu je tudi tisto pomemben, da nam narobe razumemo. Pa kolesarke, vse to je fajn, ne, ampak začne se pa s tem, da generiraš lastno kapaciteto, lastno tudi akumulacijo in investicijsko sposobnost, na osnovi katere pač greš potem v ta pozitivno spiralo razvoja. In zaradi tega se mi zdi tako ključno, da ko govorimo o skladnem regionalnem razvoju, je to primarno zgodba te inovacijske podprte rasti in iz tega sledi, da so ključne politike za skladnejši regionalni razvoj. So industrijska politika, inovacijska politika, kadrovska politika, izobraževalna politika, to so v bistvu tiste stvari, ki če bomo te ustrezno potem naslovili, da bomo to teritorijalno dimenzijo ustrezno pač nadgradili, da bomo zraven potem še se malo bolj strateško začeli obnašati, ko gre za recimo umeščanje investicij v prostor, kjer imajo seveda ključno vlogo občine, država in je ravno regija tista, kjer lahko pride do enega pametne strateške sprege, to so v bistvu odgovori na to, kar so naši ključni izzivi. Evo, to je to. Zdaj pa stanovanje so pa samo simptom, ki se kažejo kot posledica tega. Stanovanje si začel. Pač, če imaš koncentracijo delovnih mest, ti bo pač, in to jaz namerno hodim v Pariz na OECD pač enkrat, dvakrat na let, če drugega ne, zato da se pelem not in po periferiji potem gledam to ne samo neizmerno gužvo, ampak tudi svinarijo, ki govorimo o tem, kako so drugje, pač tukaj pri nas je pač res, saj vem, da so problemi pa to, ampak rešiti jih moramo tako, da se bomo ukvarjali s simptomi, pač pa moramo odpraviti vzrok. Vzrok pa je, da nam dobivamo toliko pa toliko 10,000 avtov v osrednjo-slovensko regijo zaradi te koncentracije delovnih mest in ta delovna mesta, dobro plačana delovna mesta, pač moramo ustvariti pogoje in spodbude za to, da se bodo ustvarila v regijah. S tem, če se bomo iz te strani lotili, potem se nam bo cel cikel začel tudi odpirati navzgor. Začenši s stanovanji, sam pomisliva zdaj na Lendavo, pa na Sando, se kar naenkrat začnejo stvari sestavljati in ta zgodba se potem tudi nadaljuje, naprimer, ko gre za dostopnost storitev. Tudi zasebnih storitev, ker imamo tole zgodbo, smo imeli pa bencinske črpalke, pa pošte, pa bankomati. Pa frizer. Ja. In kako smo se v Sloveniji lotili tega, prvi instinkt, ki je bil, kako bo država zdaj subvencionirala to. Mi moramo stvariti pogoje za to, da bodo banke, se pravi, trgovci z naftnimi derivati in tako naprej, vedeli, da je to zgodba, da so to območja, ki so perspektivna, navkljub demografskim trendom. Če bomo to naredili, potem ne bo noben šel zapirati. Če pa vsi verjeli, da so to območja, kjer bodo ljudje se izseljevali, lahko pa mi 100-krat gremo noter z investicijami, z subvencijami, pa bomo ti denar fletno zapravili, zato da bomo šli bouncing back. Ključ mora biti, da mi ustvarjamo pogoje za to, da bodo ta območja še zmeraj perspektivna. In pri tem mislim, da z ustreznim strateškim pristopom lahko za tudi odročna območja ustvarjamo tovrstne pogoje. Vključno z Pokolpjem, vključno z Halozami, vključno z Posočjem. Jaz sem celo predlagal, da jih dajmo imenovati to kot podeželje prihodnosti. To so območja, ki ponujajo to, kar bo čez 10 let še x-krat več vredno. Res je. Tako naprej. In tega ustvariti, zdaj investirati v to, se pozicionirati, ljudi izobraziti, seveda rabiš to podpore pa tako naprej in to našlo od danes na jutri, ampak to so območja, ki imajo, mislim, to bo čisto zlato. To, da imaš ti čisto okolje, da imaš mir. Nekdo, ki pride z vele mesta, kamarkoli skozi zvoni neki poglavne. In na ta način, tako kot pač pri kateremkoli firmi ali pa proizvodu, je treba tudi razmisliti, kaj je tisto, kar bo, zaradi katerega bo nekdo prišel in bo rekel, to je to. Ali kot turist, ali kot nekdo, ki se bo tja preselil. Sej mislim, da je bil ključ povedan, v katerega jaz verjamem, da je naloga države kot entitete ustvarjanje pogojev in faktorjev, ki sami sproducirajo želene učinke. Ne pa
na silo zagotavljanje želenih učinkov, a ne? Ker na dolgi rok to ne deluje. In to se mi zdi, da je ključ od ključev, ne? Kje jaz vidim kot vlogo države. Ne? Se pravi, vzpostaviti pogoje za državljane, da bodo lahko kreativni, srečni, zadovoljni, imeli vse pogoje, da bodo sami ustvarili si tako življenje. Ja, samo mečkam bi, če bi se jaz izražal, bi to isto sporočilo, samo mečkam drugače bi ga, kako rečem, popoliral. Te beseda pogoji, ne, so pogosto, saj jaz jih tako razumem, mogoče, ker sem že malo starejši, so malo vezani na to zgodbo, da država nima, kako rečem, na to tradicionalno vlogo, da samo mora vzpostaviti enake pogoje za vse, ne, ali pa naslavljanje to, kar so tržne pomanjkljivosti, ne, market failures. Ne. To je ta klasična, ne, logika. In že po tej v resnici, ne, je toča razlogov, zakaj pač mora imeti država, torej obstajajo močni argumenti, zakaj je država pomemben faktor konkurenčnosti kateregakoli območja. Ampak tisto, kar bi jaz, in tudi to govorim na podlagi izkušenj iz prve osebe, ne, tisto, kar se mi zdi, da je še posebej za države, kot smo mi, je država videna tudi kot razvojni akter ali pa kot tisti, ki je katalizator sprememb. Jaz sem to, da boš vedel, kaj imam v mislih, ali pa ne, gledalci. Jaz sem, se pravi, spomladi 2014 prevzel, mi je bilo ponujeno, torej ni bilo ponujeno, ne, da bom, ne, krizni menedžment je bil takrat za tole strategijo pametne specializacije. Ne. Jaz se prej nisem toliko ukvarjal, sem se bolj ukvarjal s koordinacijo javnih politik, pa tako naprej, ne pa toliko s to podjetniško raziskovalno sfero. In moja teza, ki sem se tega lotil, je bila točno to, kar si zdaj rekel. Ne moja teza, moje pričakovanje je bilo, da bodo v bistvu podjetja pravzaprav, sem si predstavljal, da bo to problem, zaradi tega, ker da podjetja imajo predstavo, vidim, zagotovite pogoje, da bomo lahko delali, potem nas pustite pa pri miru. Ne nadlegujte nas strategijami in čemarkoli drugim, ker imamo mi svoj posel. Je bila nekako filozofija, v katero sem mislil, da bom z njo soočen. Za nas je bilo pa ključno sveda, da spravimo podjetje v ta proces, ker bo treba na novo opredeliti te prioritete. Te prioritete lahko opredeliš pa samo s procesom podjetniškega odkrivanja, kar pomeni, da smo jaz kot uradnik, takrat, ko sem mogel 4 z ekipo, ne, pač novo strategijo dati na mizo, smo pač ta buy-in, če tako rečem, podjetji pač rabili. In moram reči, da je bila to točno nasprotno je bilo res. Ne. Podjetja zelo dobro vejo, da rabijo državo, s katero delajo, da je to en izmed faktorjev, ki direktno vpliva na njihovo konkurenčnost, na njihovo prilagodljivost. Na kakšen način? Še posebej za majhne države. Zdajle, ko smo v tej situaciji, ko se carine sem pa tja, je pač najbolj očiten primer. Ampak tukaj gre za, recimo, to je en očiten primer. Drug očiten primer je pri umeščanju prostor, pač če hočeš karkoli narediti. Pol pa kaj so ključne primerjalne prednosti podjetij? Kjere programe boš odpiral? Izobraževalne, raziskovalne, kjere šole, kje bodo te stale? To so stvari, ki so, recimo za en lek, je kadri, je številka 1, by far. Če to, in to zdaj smo recimo smo oddelali, Slovenija svoj del posla, ne, dostop do izobražene sile, delovne sile, ki je zanesljiva, ki zna, to je tisto, kar bo največji faktor, ki je že bil za nazaj, vnaprej bo pa še toliko bolj odločal, kje bodo te veliki playerji. To so pogoji. Lahko rečemo pogoji, ampak hočem reči, ampak ti rabiš, ne gre za to, da te stvari niso statične. Beseda pogoj meni implicira nekaj, kar je statično, zato vzpostaviš pogoje, pa je. V resnici pa vse se spreminja ves čas, uvajanje novih, tega... Ne, nisem mislil statično, ja, absolutno ne smem. Ne, se vem, nisem hotel reči, da je to kontra. Lahko dam ekstrem, ja, da bo res razumela. Ne? Lahko država ustanovi lek, a ne, to je nek ekstrem. Ja. In bo pri tem zelo neuspešna. Jaz sem prepričan. Manj uspešna, kot je dejanski lek.
Lahko pa reče, ok, tukaj imamo Lek, oni znajo delati eno stvar zelo dobro na nekem, ali pa Krka, na nekem svetovnem nivoju. Mi kot država, naša vloga je, da mi njim pomagamo ustvariti pogoje, da bojo še bolj uspešni. Evo tako. No, se pravim. In to se spreminja. Ne? Premalo imamo kadrov, rabimo boljše pogoje za Krko. Moramo jim pomagati. Ne? No, zdaj pa greva nazaj na... Država mora pomagati podjetjem. Ne? Ja, lej, jaz bi... Zdaj pa ključ, ne, kako prideš pa do tega, deva to besedo, no, čeprav jaz je ne bi izbral, ampak ker, veš, gre za sprego, ne, ta pomoč. Ne gre za to, da v bistvu moramo razumeti, da smo vsi posamezniki, podjetja, organizacije, družba, država, smo del enega sistema. To moramo razumeti. In šele, ko razumemo, da delujemo kot sistem, šele se začne pravilno pozicioniranje, da podjetja razumejo, da rabijo une kreativce. Vsak mora svojo vlogo upravljati dobro in jo razumeti. Ni to, da je en zdaj tako pa bo pomagal. In z tega vidika se mi zdi, da to so vse zdaj nianse. No. Sam sem na njih malo občutljiv, zato ker sem pač šel čez en ta proces. Zdaj pa sam to se mi zdi pa pomembno, mogoče sporočilo za politiko, ne. Ali pa bodoče pač ministre in tako. Ne. Ta pomoč, ne, se je treba vprašati, na kakšen način institucionalno z vidika sistema upravljanja lahko ti si najbolj koristen. Ne? Kako lahko ti narediš to neko tako win-win situacijo, kjer drugega dopolnjuješ, se pravi, ti ustvarjaš pogoje, v njih hitreje rastejo, plačajo več davkov, in greš pol med zmagovalce. Tisto, kar opažam, ne, je, da se to dostikrat razume tako, da potem minister ali pa ta glavni teče od enega podjetja do drugega. Ne? In pol na koncu ne pride nazaj in seveda ne može ostati. Zakaj? Zdaj, Krka, Slovenija je recimo pri teh velikih relativno uspešna, zato ker vemo, da teh imamo toliko malo, da na te smo res pozorni in ko tam nekdo dvigne telefon, je verjetno bo pa res fajn kaj narediti, ali pa saj ne, da greš kontra. Ne, če in zaradi tega smo pri teh velikih, ampak mi moramo popolnoma identično zgodbo zagotoviti tudi za vse ostale, ker če ima podjetje 4000 zaposlenih, to je globalno gledano tako palček. Kamoli, če ima 500 zaposlenih, kaj šele, če jih ima 100. Pa ta isto potrebuje to zgodbo. In če hočeš zagotoviti, da bo država ne samo sposobna parirati in delovati z roko v roki za temi največjimi, rab imeti postavljen sistem. In to je ta ekosistem, ki jaz govorim, zato pa moraš imeti predeljene prioritete, katerih zgodba ni v to, da imaš ti napisan v neki strategiji, da pol vsi enako odradrajo, kaj so tvoje prioritete, pač pa, da se okrog njih organiziraš. In v tem je bil srž teh strateško-razvojno-inovacijskih partnerstv, da znotraj tega rečeš, ok, pri usposabljanju rabimo te kurze, ne? Ker za 100 firmo, za 100 ljudi si, kamoli manj, si težko samo organizira. Skupaj, če imaš pa ti 10 firm, ki to rabi, pa to že lahko narediš. Država, da še ima zraven in stvari tečejo. Isto je z umeščanjem, recimo, če rabijo kakšno specializirano raziskovalno infrastrukturo. Spet enaka zgodba. In ko začneš gledati, kaj vse rabiš, potem skupno, kako se ti delo branding, pozicioniranje, vstopanje na nove trge, ko ti delaš stvari sistematično, potem tudi država ve, kaj zagovarjati. Naprimer, zdaj bo 450 milijard se govori, da je predvidenih za ta sklad za konkurenčnost znotraj Evropske unije, ne? In za njih se bodo delili na podlagi delovnih programov. Ne? Kaj bo Slovenija zagovarjala, kjer je delovne programe. In tega ne moreš določiti tako, da boš za vsake firme okoli laufo, rabiš imeti pač postavljen sistem. In to je tisto, kar razlikuje uspešne ali pa vrhunske ekosisteme od manj vrhunskih. Da ti veš, ne, da imaš neko strukturo postavljeno, znotraj katerega se država potem strateško obnaša in tudi komunicira. Ti ne moreš reči, da je vse enako. Če rečeš samo pogoj in smo vsi enaki, preveč je. Ne moreš, ne, ker je vsak, vse na konci jaz vem, da je una podjetje XY na lokaciji tam in tam je enako primerno to, če primerjava 1 na 1. Strateško z vidika države imaš ti takih primerov, ne vem, deva reči, ne vem, 1000, ki bi recimo rabili nek odziv države. In tega tudi najbolj sposobne države niso sposobne narediti in boš pač narediti neki izbor. Ne? Pri nekaterih boš pač mal bolj, z nekaterimi boš delal mal bolj tesno, z nekaterimi pa malo manj. To ne pomeni, da so oni nepomembni, ne? In bo ravno tako, moraš biti pozoren in računati, kakšne kadre rabimo in tako naprej. Ampak ko gre za to, da boš ti odpiral vrata v tujini, za to, da boš, ne, z nekaterimi pač niso vse stvari enako pomembno strateške za razvoj posamezne države. Ne? In to je tisto, kar nam manjka. Ne?
se pravi, prioritete in potem institucionalna podpora, ta izgradnja tega ekosistema, ker ko enkrat država se začne tako obnašati, potem je to tudi močen signal podjetjem, da se začnejo bolj strateško integrirati v tovrstne povezave. To pa ustvarja pol nove dodane vrednosti. To, kar si rekel, ta pomoč, da spodbudi to je pa ta zdaj razvojni cikel in kot je enkrat, in to je tisto, kar ministri dostikrat ne razumejo, se jim zdi pomembno, da zdaj oni naredijo ukrep A, zato da se pol zgodi stvar B. In s tem in jaz pač moram reči, da in eni in drugi in tretji, mislim, minister ni biti enostaven, ker sem z veliko njih delal, in pač to je res 24/7, to pač skozi slavaš, ampak dokler imaš ti logiko, da boš ti zdaj na podlagi tvoje, kar boš ti naredil A, da se bo zgodilo B, je domet, čist časovno gledano, pa če se še toliko trudiš, ki ga lahko s tem sistemom narediš, tak. Ja, ti moraš narediti, kar sem jaz hotel povedati. Sistem, ki spodbudi, da se ti začnejo stvari sistemsko reševati na različnih nivojih. In tisti ministri, ki so sposobni to vrstno sistemsko spremembo narediti, potem pa ni domet tega, da boš ti v 4 letih naredil to, ampak se ti v bistvu začnejo stvari multiplicirati. In to je tisto, kar potem te res pomeni strukturni prelom, recimo, ko pogledaš nazaj, kaj se ti na posameznem področju dogaja. Ja, bolj sem hotel točno to reči, da ti narediš A kot država, zato da bo nekdo drug lahko naredil B, da boš dosegel C. Doskrat pa država misli, da ker bo naredila A, bo dosegla C, neposredno. In bolj sem to mislil s pogoje. Država ne sme biti direktni, ker ni učinkovit sistem. Ni učinkovit sistem v primerjavi s sistemi, ki delujejo na tržnih mehanizmih. Sam to hočem reči. Ja. In se mi zdi, da ljudje tega ne razumemo, ne razumemo dovolj, ker mislimo, imamo problem, ki obstaja na trgu, in najbolj neposredna rešitev za ta problem je intervencija države z prisilo in monopolom moči, bomo zdaj to rešili. Ampak tako ne deluje svet, ker je prekompleksen. Mislim pa, da se tega problema, tako bom rekel, še bistveno bolj kot podjetja ali pa država me skrbi pričakovanja med ljudmi. Jaz mislim, moj občutek je, da se je razlezlo to med splošno populacijo, da je država, karkoli se zgodi, mora biti država tam tista, ki bo stvar reševala. Ja, se kdo jim pa to prodaja idejo, Določeni politiki, ki jim to paše in jim je to voda na njihov mlin. Ker mi rečemo, še več jaz rabim moči, zato ker jaz bom pa naredil ta neposreden poseg. Jaz bom božičnico zdaj dal na silo. To je lep primer tega, kako bi lahko država ustvarila pogoje, da bi bilo lažje dati božičnico. Se pravi, mi rabimo večjo dodano vrednost, rabimo večje vse to, kar sva govorila, lahko tudi damo večje plače, ker bomo mogli dati, da bomo bili konkurenčni. Ampak ne, tukaj pa pride nekdo, pa reče, jaz imam moč, dajte mi še več moči in jaz bom vse to preskočil, kar je potrebno, da bomo mi imeli večje plače in mi bomo prisilili določene entitete, da bojo nekaj naredili. In to je sam nek tak primer. Če se sam smem na pol pošaliti. Zdaj smo v tem poročilu o razvoju, imaš to institucionalno konkurenčnost, podatke. In se izkaže, da ta neka strateškost, smo tam nek indeks in smo v Sloveniji v bistvu precej dobri. In sem jaz takole se mi je malo luč dvignil, kako pa to. No in pol pogledaš strukturo in se pokaže, da smo zelo dobri, skoraj tako kot vodilne inovatorke pri doseganju konsenza in koordinaciji, ta socialni dialog pa tako naprej. Veš, kje smo pa zelo slabi? Pri odločanju na osnovi podatkov. Zdaj to je, in to, kar potem ta študija, pol to izpelje, da je to v bistvu prenizka stopnja transparentnosti pri vodenju politike. No, jaz sem to tudi že na predstavitvi eno drugo besedo, ki mislim, da veliko bolj zadane, v čem je bistvo te zgodbe, to pa je populizem. To pomeni, da se ti odločaš ne na podlagi tega, kar ti v bistvu ugotavljaš na podlagi podatkov, pač pa se odločaš na podlagi tega, kar ti govorijo ankete javnega mnenja. In se mi zdi, da se vse te zgodbe v tem smislu, govoriva pa zelo, tle res se mi zdijo takšni napori v to smer, pač prava stvar. Mi imamo politika, vključno za božičnico, če hočeš,
To je sam primer. Jaz tudi zdaj sem ta disclaimer sem hotel dati, ne, kjerkoli. Ne. Ja. V bistvu veliko odločitev se sprejema na podlagi tega, kaj govorijo volilne ankete, ne volilne, pač ankete javnega mnenja. Ja, pa se je logično, ker je sistem tako vzpostavljen. Ne. Ti v bistvu želiš glasove in greš neposredno do njih. Ne. No, ampak tle pa moram ampak reči. S tujim denarjem, s tujimi sredstvi kupovati glasove za sebe, to se mi zdi zelo, zelo izpirjeno. Ja, ampak tisto, kar smo mi tudi, sem rekel, Umar, zdaj čist zares, ne, ko smo recimo, mi smo do pred 2 let delali poročilo o produktivnosti, mi smo v eni fazi, rekel, prav namerno se preusmerili, če tako rečem, primarno pozornost od političnih odločevalcev in podjetij, kjer smo imeli v bistvu dober buy-in, v splošno javnost, ker smo videli, da če hočemo vplivati na to, da bo se tudi, če hočeš, poslovna preobrazba pospešila in na drugi strani sprejemljivost, odprtost do reform na javni strani povečala, je treba doseči, da bodo kontekst izzivov in priložnosti v bistveno večji meri razumeli po eni strani zaposleni, ko gre za podjetja, in volivci in volivke, ko gre za javno stran. Če tega ne naredimo, ne, in tle nazaj, če grem na to, v bistvu, ne, anekdotično, ne, v bifeju, že vsaka stvar je pač nek, ne, in tukaj zelo pač je treba, ne, se vrniti ne bi, kar se bojim, no, je, da to alternativa ni več ali manj varnosti, to hočem reči. In zato se zelo bojim teh diskurzov, ki potem se zbanalizirajo v smislu, to, kar smo imeli prej, ne, ta je za več države, ta je za manj države, je za več varnosti, ni tako. Jaz ne vidim tega tako, kot sem prej za Švedsko razlagal. Ne. Ti imaš lahko, ne, zelo intenzivno, se pravi, važno je, kako se stvari lotevamo, v tem smislu, da ti ljudi spodbujaš, opolnomočiš, zato da bodo lahko realizirali svoje potenciale. In ta pozitiven narativ, si uporabljal to besedo, se mi zdi nekaj, kar je ključno, da se ne zapletemo v te zgodbo levo, desno ali pa ne vem, katero barvo hočemo uporabiti, zaradi tega, ker stvari enostavno mislim, da so bistveno bolj kompleksne in da so skupni imenovalci med temi navideznimi levo, desno bistveno širši, kot izpade v javnem diskurzu. Da sem kar direkten, menim, da to, kar smo na Umarju pripravili, ta priporočila, ne, so politično, vse politični govorijo, ne, vse je politika, ne, ampak kaj dost izbire, jaz neke resne alternative, da bomo bolj intenzivno, da bomo pospešili pač procese digitalizacije, da bomo začeli bolj intenzivno podpirati bolj tvegane projekte, torej inovacije. To je apolitično, lahko si čist levo ali pa čist desen, če tega namo naredili, se nobena enačba ne več zaprla, ne? In to se bo zdaj zelo lepo videli, prej si omenil tole božičnico, ne? Lani je še šlo, ne? Letos pa se bojim, da bo precej drugačne. In to bomo zelo hitro, kako nečem, wake up call, ne? Da se ta budnica, se bojim, da bo prišla, če ne upam, da se bomo prej sami zbudili, kot nas bo kdo drug zbudil. Ne? Bomo videla. Mislim, da nama čas glasva več kot 2 uri. Več kot 2 uri smo bila. Kristus Jezus. Ja, to je stanje flova, izgubimo občutek za čas, tako da te razumem, vsak gost ima tako reakcijo, ampak ja, moramo iti naprej ustvarjati. Tako da o tem sva tudi govorila in ful ti hvala za čas in super mi je bilo. No. Hvala za obilo. S veseljem, upam, da se res kaj spremeni, kot praviš. Ja, hvala ti. Čau. Čau.